ampak tu gre za vse presežke pravilnosti. Mi lahko govorimo v končni fazi, da se večina komunalnega prispevka podraži za 7-8%, kar je razvojno, kar je smiselno. Nekje je pa zelo, zelo škripa, pa ne vem, kaj je bilo tako zelo škripa, ali pa še na 12, govorimo pa 50, 100 in 500%. In mi tukaj v tej dvorani bomo do te mere izgubili kredibilnost, da nas bo ta zadeva začela spremljati, kaj ti ljudje, ki pričakujejo od nas, da odstopamo interese v javnem interesu, bodo vedeli, da smo pravzaprav mi v tem odnosu pri tem ničeli, da nas to pravzaprav čisto ne zanima. Zaradi tega bi ti predlagal, da ta predlog odločno zavrnemo. Vsi zato, ker je nesmisel, ker je nerazumen in udarja po ogledu vsakega svetnika posebej. In da zadevo pustimo v razpravo, da ugotovimo, kateri so tisti manki, ki jih je predlagatelj, če je le bilo kaj dobro namernega v njemu, spregledal in v razpravi do 18. to zadevo uredimo, da bo odlok, da bo predlog dobil neko povsem racionalno, smiselno osnovo in da ne bo posmeh. Ne da vsem, ki jih prizadeva v Sloveniji, počasi bodo v te zadevi govorili tudi v evropskih sosedih, podobnih parlamentih in na podobnih orang norca. To, ker bodo rekli, da ljudje, ki so o tem odločali, svega mesta ne manjajo, domnevali bodo nekaj pri 100 in 500% podražitve, zato bi sedem brez pred 200 in se vprašali, zakaj? Zato pravim, da ne bodimo tako do konca iracionalni, da ne bodimo tako do konca, kot bi temu rekli, pristaši neke linije, ki preprosto želi izgledati neko mišlje, ti si v neki mišljeni portret. Pri tem je pravzaprav popolnoma vseeno, kaj s tem tako dobi. No, na tem kontekstu bi predlagal, da da se ta odlok, mislim, da se da ga res zavrnemo, ampak ne v kontekstu tega, da bi ignoriral interes mesta, ampak zaradi tega, da pridemo do razumnega predloga, ki nam bo v bistvu v čast, ampak in ne v samo. Hvala lepa. Jaz bom repliciral, ko sem prvič Arjen izdeli brez prosil, jaz sem nedovoljen, da sem jaz podpisal spodi, ne v svojem imenu, ne v svojem kolegu, da bi predlog opeten dom. Jaz tudi sem vas lahko kvalificiral nikoli. Kaj si mislim o vas? To je prva zadeva. Drugo zadeva, ker ste vi zbranžen, ki bi razložil, ne, da je današnja seja bo tak in tačna seja, ne, da bi se proti, kar pa mi predlagam, da bi to jasno, ki je taka podržitev. Treba bo povedati, kmetijstvo smo zdaj v Mladinu, ki preko večno kvečimo, da recimo je ta eno del, ki smo gradili, smo dali na mapi, ki se je vse nekaj, to razliko more mestno občine, da bi tudi če početelo, ki smo nazaj vprašali. Industrijski objekti so sami isti. To, če govorite, da ste izbranžili, pa da se stopite kaj kranjice z ove Evrope, zahteva, da se da prednost vrstnih hišem, dvojčkom, trojčkom in to smo mi ocenili. Ne gre za podržitve, gre za usklajevanje. Gospod Baničara, vi ste ti in ta stran ste nas v grešni sestavi. Zdaj do konca, kako služimo kapitalu in dovoljujemo fakt pozitljivosti 324, konkretno šlo za imorjen, vaša, kakor še gospa Tekavčič diskutirala, češ, da je to prelepo biti za te. In vse na mene je bil mesta uprava in župan, ko se zbrali kapital. Mi smo s tem prefemili, da tisti, ki na enem mestu pa večji faktor izrabe, se pravi kapital, tudi več plača in ostane mesta uprava. In zato, da je naša politika te mesta uprave prava, je dokaz to, da smo pred dvemi leti prvič doživeli, da se število prebivalcev danes začelo povečevati, da se začelo načrtaj vračati. In če ne bi prišlo do stečaja gradnih podjetij, pa ne zaradi mestne občine, ki je dala to delo, ampak zaradi vseh drugih razlogov, bi imeli še več denarja, imeli po 2000 evrov. Pred enim letom to dogovorimo. Tako da lahko prosim kot sporočilo, ne projicirajte eno kot neumne, ne vem, ker potem se bo začelo vračati. Odgovor na repliko, imate eno minuto, izvolite. Jaz mislim, to je vreme, da me niste poslušali. Jaz sem izhajal predvsem iz tega, da je predlog o tako visokih procentih podražitev nerazumen. Ne, ne, in zato nimate zagovora.
Govorite o tem, da boste v bistvu prikrajšali visoko gradnjo, stanovensko poslovno gradnjo zaradi tega, da boste usmerili v individualno gradnjo. To je popolno nesmisel. To vi ne razumete. Ne, mislim, ne res mislim, ne vi kažete tako, kako mi kažete. Res mislim, tega mandata vi nimate, da bi katere govorimo svetniku, tako kazali, pa mahu. Res ne. Niste me poslušali, nisem bil nasprot, nisem razpravljal v nasprotju z interesom mesta občine Ljubljana. Razpravljal sem v interesu mesta občine, da se krepi v komunalni uspevek, da ne gre za škodo ljudem in mesta. Razpravljali o hitrem postopku postavilo vprašanje, ki sem sam dobila odgovor, da je vendar ne jasno, kaj to zamuda pomeni. Jaz zdaj ne vem, kaj je zamuda. Dejstvo je, da imamo mi 6-mesečni rok za sprejem odloka, ki se izteče prihodnji mesec. Dejstvo pa je tudi, da bi mi lahko to razpravo že zdavno upravili. Ne nazadnje se že od začetka lanskega leta, ve, da se bo zgodilo to, kar se dogaja, da se bomo znašli točki, ko moramo sprejeti ta odlog. In zato sem že prej povedala, da mi je blizu diskusija, ki je imel prej v predstavitvah stališča odbora pod župan, ki je vendarle opozoril, da se mestno pravo vsaj ne zaveda, ne samo ona, mestna uprava, zaveda teh dilem, ki jih je tudi sam načel in zdi se mi sprejemljivo, da vsaj za tisto, kar ste predlagali amandman, pomočjo pravi zmenašnjega kmetiška zemljišča, prepoznamo, da je bilo nekaj sprejeto na hitro, pa morda premalo pomišljeno. Bi pa zdaj rada dobila odgovor na vprašanje, zakaj mi v mestnem svetu tega nismo dobili na mizo prej. Ne nazadnje je mestna uprava vedela, da mora to pripraviti, vedela je, katere so odprte dileme, razpravo bi brez ihte lahko upravili. Zdaj pa se vsi obnašamo, kot da nas je potresa, ko naravna nesreča potisnila v situacijo, da moramo to sprejemati po hitrem postopku. Sej, jaz sem najavila, mi smo že prej javno najavili, da bomo to podprli, če bo ta amandman sprejet, ampak dejmo se, ali ste enkrat tako rekla, prijetno pogovarjati v vsebinskem smislu, pa si priznati, da bi določene stvari lahko prediskutirali pravočasno. Gospod Gavčič, v razpravi daj nam govor, zakaj ni mesec dobil prej, zato ker je to ena ključna točka, izjemno pomembna, ki smo je seveda, kako se pogovarjali na vseh sejah, na primer, z vsem sekundarjem za razumljivo. Te primete, ki ste vi imeli, da nosite misle, nismo smeli, da to lasti vesti, na metal v balon pa ne sešla, ko se mi zdaj ovo ugotovili. Mi smo sami šli objet, objet, tako dolgo, da smo vsi razumeli, kaj pomeni ta katedral objet. Tudi nismo padili neč na pametni medijskih objetih. Enostavno smo takrat rekli, če se bo kakšen pojavil, ki ima takrat dal na sebe mestnega sveta, če bo treba, da bi nižal odispel. Ker je pokada ta pripomba, da damo naprej, ok, bomo dati naprej. In to je odgovor, da smo mi ob vsem delu, ki ga ima služba, pripravljen tak in tak, ki je zdaj pripravljen, tak je pripravljen, upam, posod zagovarja, ko ima nobeno reči, da je tako razumljiv, da se ti trajnostno razvoju tiste grane, ki želimo in da dejansko s tem prispevkom vzame tistemu kapitalu, ki več ne služi, da več plača mesto občin. Če to ni razumljivo, potem ne ve, kaj še razumljivo. Gospa, ko se bojo razprava, to sem bolj. Hvala. Ko govorimo o odloku, imamo pred sabo, gre za hudo resno reč, ampak dovoljte mi, da bom pa začela z mečkom humorja, ampak črnega humorja. Mene je ta predlagan odlok spomnil na tisto šalo, ko turist zaključuje dopust, pa ko gre iz hotela, plača stroške in tudi vidi na računu, da so mu zaračunali tudi televizijski sprejemnik. Pa vpraša receptorja, upravnika hotela, ja, pa sej nisem imel televizijo v sobi. Pa so mu odgovorili strani upravnika, upravitelja, da zato, da je bo morebiti imel drugo leto, so mu pa že leto zaračunali. Kakorkoli, če pogledamo primer Ljubljane,
se je pobiranje komunalnega prispevka bodoča vlaganja že v preteklosti izkazali kot zelo neuspešno. Investitorji so naredili svoj del, zgradili objekte, občina pa ni zgradila komunalne infrastrukture. Pač to je prvi problem, problem verodostojnosti in pa v končni fazi tudi, če tako rečem, zavrnjenih amandmajev, ki so bili danes v okviru proračuna tudi predlagani. To kaže na aktivnost oziroma neaktivnost, na interes župana in ostalih, očitno, da bodo tukaj še velike težave. Druga reč je, da je dejansko odlog brez nekega jasnega cilja, kaj želimo z njim doseči, predvsem pa, lahko rečem, za Novo Slovenijo, za svetniški klub, povišanje, enormno povišanje, ne more biti razlog za polnjenje občinskega proračuna. Občina ni samo zato, da od občanov, od meščanov, tisto, kar misli, da je greh, in ne tisto, kar bi šlo. Nerazumno se nam zdi predvsem bistveno zvišanje prispevkov za gradnje srednje velikih poslovnih objektov. Ti so v dimenzijah, kot ste nam jih tukaj prikazali, nekje bolj tipični za samostojne podjetnike, torej za manjša podjetja. Tukaj pa bo to enormno poslabšalo konkurenčno izhodišče za te, za, če tako rečemo, potencialne delodajalce, potencialne investitorje, tudi v Ljubljani, in s tem lahko posledično rečemo, tudi zaviramo na dodatni razvoj. Kljub vsemu pa je potrebno dajati večji poudarek za individualne hiše, predvsem zaradi večje kakovosti življenja. Ko se sprašuje mlade družine, zakaj se izseljujejo iz Ljubljane, in se to pridružujem tudi kolegu Ziharu, ki je danes to omenil, da v Ljubljani je problem izseljevanje, omenjajo, da zaradi slabe kvalitete življenja in se pač selijo na periferijo, ker si lahko po normalnih cenah zagotovijo tudi večjo kakovost življenja v individualnih hišah. Skratka, mi ocenjujemo, da bo ta odlok prinesel mnogo slabega za mesto in tudi za meščane. Zdaj, res je vprašanje, do kje bodo meščani še trpeli take enormne, bi rekla, enormna povišanja stroškov. Bi pa rada samo nekaj poudarila, mi smo dali na samem odboru za ravnanje z nepremičninami tudi predlog za amandma, da se ravno višina prispevka, ki je predvidena za odrečeno srednje velike poslovne objekte, ki so najbolj tipični za manjše podjetja, za samostojne podjetnike, zniža, vendar pa je seveda gospod župan, vaša večina to gladko zavrnila. Tako da sam predlog odloka ne bo doživel naše podpore, bomo proti. Hvala. Še eno prosim. Gospod Ogrin. Torej, tu bi bila potrebna javna razprava, kar predvideva 87. člen našega statuta. Dvostopenjski postopek namreč omogoča javno razpravo o tem. Problem draginje v mestu o tem narasel. Kapital seveda pa vedno povrne tisto, kar plača in še zraven dobiček. Torej, s tem ne rešimo problema kapitala. On bo pač podražil in ne vem, ali so notkačne ocene, koliko se bo vse podražilo v Ljubljani zaradi tega stanovanja, taka in drugačna, poslovni prostor in tako naprej. Torej, mislim, da je treba podaljšati spravo na skladu z našim institutom. Gospod Ogrin, brez namere tudi vam, tu bi fajn, da pogledate en primer konkreten. A spet se bomo nad dofačnjama, ki je sprejeta, izračun gleda pa sedaj, računate, kako se tu poveče, da vam je to posledno, kaj bo možno stanovanje. Gospod Dolga, izvolite. To je bil replika. Hvala, gospod župan. Zdaj, ne vem, če sem vas prav razumel, ampak prej v prejšnjem izvajanju ste rekli, da se v teh bivalnih
komunalni prispevek. Zdaj, če jaz, pa nisem strokovnjak z tega področja, pregledam te scheme, ki so tu predstavljene, jaz ne vidim cenitev razen dodatnih primeri industrijskega objekta s faktorom izrabe nič 6-7. Tako da se mi je zdijo te spremembe od 4-odstotne pa za večstanovanjske objekte do 65 oziroma 97 odstotkov. Tudi težko verjamem, da bomo, če pravite, da se zadeve za, način, za objekte, ki jih želimo spodbujati, ne dražijo, kako potem do proračunu pričakujemo 2 milijona evrov več iz tega naslova. Hkrati pa predlagate amandma, kjer naj bi ta 4,83 faktor znižali za 75 odstotkov z obrazložitvijo, da tu ne gre za bistveno povečanje. Če faktor 4,83 zmanjšate za 85, še vedno stane 20,8 odstotno povečanje. Zame je to bistveno, za kakšne, ki imajo malo več v denarci, verjetno ne. Vsej večina ljubljančanov ni tako premožnih, da bi 20% oziroma 21% povečanje za njih domačih plašal. Gospod Logar, najprej vam odgovor na tematka na kmetijske objekte, ki se vrača v odlovne višine, ki se kot sami pelje na tiste višine, ki se daje v Ljubljani. Nikdo je točno tako višine, kot se daje počuje na isto. Druga zadeva, ko govorite, odkje 2 milijona na 50 milijona, ker 50 milijona naj bilo iz tega namena. Vedel sem prej ta 2 milijona, da gre za več stanovanjske stavbe, tam, kjer je faktor zadosti po novem planu tako dovoljen, da večje izrabe. Se pravi, da nam rečemo, da je zelo jasno. Če se na Celovški cesti dovoljna gradnja, 16 strop, nam je 6, potem ta več na lahko glede niste parceli in da to plača več. Iz tega računa bo več prišlo v mesto hiš. In če pa računamo tega zlika 17 strop, ne, višine, in potem to delimo nazaj na njim stanovanju, ste vedeli, ne, da to ne bo vzrok, da bi se selili ven. Gospod Istinič, vi ste prosim. Hvala lepa. Zdaj, moje mnenje je, da ta akt moramo sprejeti. Ne glede na to, da ga lahko ocenjujemo, da je dober ali pa malo manj dober. Namreč zavedati se je treba, da če ga ne bi sprejeli, bi bil uveljavljen državni odlok, ki bi bilo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, oziroma bi ga zračunalo dosti nižje in verjamete mi, da vsaj po naši ceni skupini je krat malo preračune dela, bi se to poznalo, ne v 100 tisočih, ali kar do par milijonih evrov in takega manj v proračunu, mislim, da si ga v zdajšnjih časih v Ljubljani ne moremo privoščiti. Sama razprava na odgovoru z organizem mi je dala en drug pogled na to zadevo. Ta akcija je treba sprejeti, potem je pa treba v doglednem času spremljati izvajanje tega akta in če opazimo, da je prišlo do določenih anomalij, oziroma da smo mogoče najbolj prispevali za določene objekte, zaračunani previsoko, oziroma da so potem demografski učinki napačni, oziroma da se ljudje zaradi sprejema tega akta več selijo v druge občine, tudi ta akt lahko vsekakor tudi spremeni. Zdaj, jaz bi želel, da potem enkrat v kakšnejši fazi, recimo, dobimo tudi ocene, kakšni so komunalni prispevki v ostalih primestnih občinah. Namreč, pogovarjal sem se z kolegi iz Tužal, pa so rekli, da njihov komunalni prispevek je zelo podoben našemu, malo nižji, tako da so oni takrat tak visok komunalni prispevek sprejeli zato, ker so želeli, da bi zaustavili priseljevanje vseh ostalih v občino Tužal. Da jaz ne vem, kakšen ukrep bomo mi tukaj, so se pa kakšno stališče se bomo zauzemali. Vsekakor bi si pa želel, da se demografska struktura v Ljubljani tudi izboljša in mislim, da se to lahko, ko se spremlja, tudi ugotavlja se potem akt, ki nad seboj prilagaja. Zdaj, v samem aktu, jaz imam par pripomb na sam akt, v 6. členu piše, da rok je za gradno potrebno komunalno, v tem je se določil načrt o razvojnih programov mesta občine Ljubljana. Jaz bi predlagal delku, da se NRP-ji že obstajajo, pa ne so od leta 2010, tako da se jih samo specificira, oziroma se dodaj, kateri NRP-ji so in točno z tistih NRP-jev je tudi znano, kdaj so roki, da se določena komunalna infrastruktura tudi zgradi. Ne bi želel, da je
nedolečen. Prav tako bi želel v 7. členu, kjer govorimo o cestah, za predvidene lokalne ceste, oziroma predvidene lokalne krajevne ceste, da se napiše, katere so tiste predvidene lokalne ceste. Namreč iz preprostega razloga, ker ne vem, ali je pri vseh teh lokalnih cestah tudi izpolnjen pogoj, da lahko računamo komunalni prispevek, to je to, da je tudi mestna občina lastnik teh zemljišč. Za, ko pišemo o zelenih površinah ali pa poti v spominu tovarištva, govorimo, ne, da je nekaj, to se pravi, zaračunava komunalni prispevek za infrastrukturo, ki je v lasti mestne občine, oziroma ki upravlja infrastrukturo, ni pa še v lasti. Tako da te tabele bi bilo le potrebno kasneje tudi enkrat pripomeniti. Vsekakor se jaz strinjam z amandmajem, ki ga je dal gospod župan, da komunalni prispevek za kmetijska zemljišča, oziroma za objekte, ki se zgradijo kot kmetijski objekti, da njihov komunalni prispevek ostane na isti ravni, kot je bil dostaj. Namreč izhajanje moje je tako, ne, da je zdaj marsikdo lahko plača komunalni prispevek, če bo v objektu ali tisti kvadraturi živel sam tistih 60-70 evrov za kvadratni meter, ne znam si pa predstavljati, da bi nekdo plačval 54 evrov za kvadratni meter, če bi gradil kmetijski objekt, ker bodo noter domače živali, tujski, krave. Se mi zdi drago, oziroma še večji absurd, če nekdo zgradi kmetijski objekt, ker bi se njegov seno za te domače živali in praktično sami komunalni prispevek, da stane toliko kot ga, ki ga prezgleda celotno objekta. Jaz mislim, da bo moralo mestna občina Ljubljana v prihodnje tudi prejemljati dva izvirna prihodka, ki jih imamo na podlagi zakonodaje za mestno občino, to je komunalni prispevek in pa nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Vemo, da sta vsi obratno sorazmerna. Zdaj, če bomo mi imeli komunalni prispevek visok, zaradi tega bomo odbijali ljudi, ki bodo prihajali v Ljubljano, bo tudi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, oziroma, kar se nekaj premičninski davek nižji. To je pa politika, ki jo pa more ta mestni svet tudi doreči, ali bo z nižjim komunalnim prispevkom privabljal nove stanovalce v Ljubljano in potem služijo denarno na tome stilu, ampak to, kot rečeno, kasneje, ko bi se ta vaš pripravljal, da mislim, da ga je potrebno zgoditi. Hvala lepa, gospod Janoš. A, hvala, gospod Dobar Repitla, se to učil. Hvala, gospod Župan. No, jaz moram reči, da se mi zdi skrajno nenavadna logika gospoda Istenića, ki pravi, da prvič priznava, da nimamo ustreznih primerjav z ostalimi občinami, da bi bila ta primerjava potrebna za neko vsebinsko razpravo o predlogu. In drugič pravi, da bo čez nekaj časa treba pripraviti en podroben pregled, bomo videli, kje sploh smo s tem programom. Ja, to je približno tako, kot če bi skočili v prazen bazen, za katerega bi vedeli, da je prazen, da bomo rekli, bomo najprej skočili, bomo potem videli, kaj bo z našo glavo. A ni to zadeva, ki se razpravlja v času, predloga v poslovnickem postopku. Hvala lepa, gospod Jagič. Ja, gospod Logar, verjetno ste me napačno razumeli. Imamo samo dve možnosti. Eno, ki je malo boljša, pa ena, ki je malo slabša. Če ta akt ne bo sprejet, bo veljaven državni pravilnik, kjer bomo komunalnega prispevka zračunavali še manj. In mislim, da pa med tema dvema možnost, tima, ki jo imam na razpolago, se bom odločil za prvo. Gospod Jagič, pripravljam. Hvala za besedo, gospod Župan. Mi smo, po moje, najboljša občina, po kateri se primerjajo druge občine, po nas in ne mi po njih, ampak kljub vsemu me ni sprožil, kaj razpravlja ta diskusija, ampak eno diskusij, ki je govorila o tem, da večina v mestnem svetu zavira dodatni razvoj mestne občine Ljubljana. Glejte, ne bi bilo dobro, če bi razčistili tudi zato, ker nas seveda posluša kljub vsemu javnost, da predlagani komunalni prispevk v resnici nima nobene veze z nadomestitvijo za stavbno zemljišče.
kar pomeni seveda, da ne govorimo, da bojo ljudje v mestni občini Ljubljana, ki prebivajo v stanovanjskih enotah, v hišah, plačevali kaj več, kot plačujejo zdaj, kot nadomestilo zastavljeno zemljišče. Treba je si naliti čistega vina in povedati, da gre za novo gradnje, povedati, da se je do vse komunalni prispevk odmeril na podlagi odloka komunalnem prispevku za mestno občino Ljubljana in programov opredeljenja, ki so izdelani za manjše zaključeno območje občine. Se pravi, zdaj to združujemo v eno zgodbo in pa seveda, da smo v tem aktu, ki je pač povzeto celotno omrežje komunalne opreme. In če mi dovolite, zato bom seveda predstavljal, zato gre za novo gradnje in zdaj bom pa mogoče posegel, pa bom celo rekel, da v prejšnji točki, ko nismo prišli, ko je nekdo ima zapisal, da se odpira ideološka tema, smo mislim, da je torej ideološka tema danes. In sicer, da je večina v tem mestnem svetu za pravičnejše razporeditev obveznosti investitorja glede komunalnega, predspevka, da mi je popolnoma jasno, da pač konzervativci želijo zaščititi kapital. In seveda, če boste glasovali proti temu komunalnemu predspevku, v resnici želite zaščititi nepravično razporeditev obveznosti investitorja glede komunalnega predspevka, ne pa, da s tem zaviramo dodatno razvoj. Pa spomnite se seveda vsi tisti, ki ste razpravljali v uni točki, ko smo govorili o manjih, ko niste imeli od kje vzeti, zato ker je preča tako, kot je, in seveda se novim prilivom finančnih sredstv pomeni, da bi lahko uresničil tudi del tistih želja in potreb, na katere ste vi upozarjali, pa žal zdržnosti financ v mestni občini Ljubljana nismo vašim željem mogli kot lista ali pa kot večina ustreči. Hvala. Gospod Turk. Ja, jaz pravzaprav ne vem, če sem pravilno razumel, da kolega Listeniča od socialnega brata, vi resnično se strinjate s predražitvijo komunalnih prispevkov za to, da se revni ljudje ne bi mogli Ljubljano priseljevati, ne, diskutirali ste v tem smislu namreč, da podobno kot Domžale, tako naprej bomo stvari izboljšali, ne, tako da to ustavlja to ideološko diskusijo, ki poskuša tako kolega Jakič prodajati v nekoliko drugačno luče. Komu ste zavljali? Lepo prosim. Samo ne, treba se stopiti, da se to reče, aga, nimate ga posljedno se že spravljati, skoro bi se že spravljati, nimate to. Komu ga repliciru? Ne morate več, ko je ovo končal, je drugi govoril, je to samo prekrati pred sato. Pa dajte se tu, jer gospod Turk, ne zgodi se da ću govoriti, se preučujem da sam dao besedo, ker gospodarice ne mogu spomenuti na Zeru Stojanić. Lepo prosim, dajte se nek normalni red spoštovati na njega trgala. Ja tu ne znam povedati. Rada će se gospod Turk repliciru. Če boste imeli besedo, vam bom vzel besedo, to vam zdaj povedo. Izvolite, gospod Marič Jagat, replika gospod Turku, na čem zdaj to še da vidim? Še ne bih. Na čem replicira gospod Turku? Ja, replicira gospod Turku. Na čem? V kontekstu ideološke razprave. V papir v povezavi za tramestni razvoj. Ni nič govor o tem, je žal. Ne. Gospod Kranjc, izvolite. Jesam. Tak, gospod Turku, izvolite, gospod Kavšič. Hvala se mi zdi, ker ste izvali socialne demokrate, da sem vodja zdravniške skupine, da lahko kar jaz repliciram, ne pa sam gospod Istenič. Tega gospod Istenič ni rekel in če ste ga tako razumeli, ste ga napočno razumeli. On je samo govoril, kaj so povedali mu kolegi iz Domžal in v tem kontekstu rekel, da bi bilo dobro, da se mi tudi enkrat celovito pomenimo o tem, kakšni so cilji in kaj želimo dosežiti. Da pa seveda smo za podržitve in za tako višino komunalnega prispevka, pa tudi jaz povem, zato ker mi je popolnoma jasno, da če želimo zadovoljivati določene potrebe v mestni občini Ljubljana, od nekje moramo vzeti. To jaz v zvezi s tem nimam nobenega problema.
In še enkrat povem, da pričakujemo, da bo mestna uprava res ravnala v smeri, kot je prej najavil kot župan Koželj in sproti spremljala izvajanje odloka ter potrebi predlagala spremembe in dopolnitve. Hvala. Jaz bi rad samo toliko menil, kar se tega tiče, da se mi zdi, da je tu samo premalo jasen namen teh podražitev. Seveda je namen, da se dobi več denarja, tudi iz teh faktorov je razvidno, da naj bi bila favorizirana individualna gradnja, kar me veseli, vendar kljub samo gre za povečanje. Kar se nepremične razdelitve tiče, bi rekel, da je bil čas tudi že prej, ker obstoječi odlok je že iz leta 2007 in se mi zdi čudno, da ste tolerirali toliko časa tako nepremično razdelitev in ste čakali šele na nov zakon, ki zahteva to, da se spremeni. Vsi ne zahteva neposredno, ampak predpisuje pač toliko nižje prispevke, da bi bilo seveda na območje nekaj odloka in ne bi koli zaračunavati. Da gre seveda za novogradnje, mislim, da nam je vsem jasno, vendar se mi zdi, da Ljubljana, kljub samo, čeprav je v svetovnem merilu majhno mesto, je pa kljub samo že toliko velika, da bi bilo prav, če bi bila razdeljena na različne cone in da bi se komunalni prispevek, tako kot zdaj, določal tudi glede na posamezne cone in bi torej veljalo v neki coni drugače kot v neki drugi coni. Tudi jaz predlagam, da bi se kljub samo ta razprava vodila v tako fazno postopku, ker časa je dovolj. Ne? Hvala. Hvala lepa, gospa Maze Kusič. Ne morete vzpraviti. Hvala lepa. Ne morete. Vi da to reflektirate na suda Kranca zdaj in je konc zgodbe. Pa če tega spravo imate, ima še čas. Se opravičujem, je že razpravo. Ni važno, ti piše, da lahko samo ena razprava se piše. A to pa, ko se rodete, pa ne se zvonim, saj to se da ne upravim sam. Poslovnik, poslovnik, tako. Lepo prosa, nemo mi je to skoro, tako se vam mazim poči. Hvala. Zaziram na to, da je po Ljubljani nekaj tisoč stanovanj praznih. Da mnogo mladih pove ali ne pove, išče priložnost drugje, enostavno ne samo zaradi stanovanja, tudi zaradi tega, ker je če dalje hujše z zaposlitvami. In jaz dojemam to podražitev, tako kot v podjetju, ki je tik pred stečajem, pa sindikat zahteva dvig plač. In danes imamo toliko prazne kvadrature, nihče ne more tako rekoč nič več kupiti, mi pa tako rekoč še nalagamo tistim potencijalnim investitorjem, ki tak ne vem, ki so, verjetno se jih da dost na prste rok še preštevati, da bodo imeli še večji strošek. Če je tako enostavno, kot pravite, da če je 20 stropna stolpnica, bojo ti kvadrati rešili, bodo izenačili strošek, potem naj bo pa tako najjasno definirano. Samo to bo gradil in to še bo lahko kupil. To primerjam z onim, z onom povečanjem plače v podjetju v stečaju. Hvala. Še dobro se. Zaključujem razpravo. Poslovnik mi daje 5 minut na to točko. Bili se ne na drugi točki od nas. Jaz vas po svoje razumem, ker režete v vsaki točki isto popularno, da pokažete, kako se zamarajo človek. Problem pa je, da se več ali manj v opozicijo ujamete sami svoj rep v tiste razprave, ki ste bili na bežni sejah in potem pač v tem brez glavi. Gospod Kranc je rekel, da je zadnji odlok iz leta 2007. Zadnji odlok je iz leta 2000, potem je bil 20. popravljen in zadnjič popravljen leta 20. maja. Zidno. Ta ista opozicija na tej strani, levi moji, je sprašuje, zakaj nismo prej dali in zadržalo veljavljanje tega našega IPN-ja za več kot pol leta. Potem so imeli referendum, potem referendum ni bilo zdolj glasov, ni bilo za to, govorimo o tej opoziciji tule, to prosim, nekaj ste vi podpirali 5 strank na cilj inicijative, pa se pravi 500 glasov. Ne, SD ni bilo za. Gospod Dobar, me pokolo sem, jaz sem poslušal vas mirno. In ta ista opozicija hotla ta z referendum ustaviti tiste zvodnje programne brane,
Potem so šli na sodišče, da bi povedali, da ta naš sprejeti plan ne velja. In potem prihajajo vehementno v tem mestno občino in nam predlagajo eni in drugi, ne se primerjamo z nekimi sosednjimi občinami. Za razliko od vas, ki se pogovarjate po gostilnah pa z vašimi prijatelji, jaz imam tri uradne združenja, ki jih tudi uradno vodim. Eden je javni holding, svet ustanovitelj, ki nas je sedel župan, drugi je RCR, kar se daje 25 županov, Doblok in tretji je regionalna razvojna agencija 26 županov. Vsi nas gledajo kot vzor. Vseh teh treh odborih, ki jih vodim, v 4 se mi smo enkrat glasovali. Pa če bi mi lahko Ljubljana svojim glasom sprejela brez nekoga vprašanja, da se enostavno prihajalo do govora. Gospod Kranjc je bil naš sodelovec, ki je gradil čistilno park na pravo, kar smo hudo hvaležni, ker je nekaj vrhunskega. Če je kdo slišal besed, kaj je bilo, ti rekel, ker je mogoče drugo opcije gradila, ne bo se slišal. Gospod Kranjc ve, da je do pred dvemi leti 20% Ljubljane problem organizacije. Gospodje in gospe, ki ste v parlamentu bili, ki ste bili ministri, dobro veste, da ima Ljubljana, pa ne mora biti, ima Ljubljana 200 km cest brez asfalta. Gospe in gospodje, razlagate, koliko je praznih stanovanj v Ljubljani, ki ne gre v nikamer. Jaz bi pa rad vedel, da me pojasnite, pa da pričam zdaj že o tem, koliko ima mestna občina Ljubljana, tiste svoje lastne prazne stanovanja, ki so neuporabne. Rad bi pa vedel, kako bo se to povedal nekomu, ki je lastnik stanovanja in da ga znamo moče prodati, da ima prazne. Kako bo se naredil? Ne bom zdaj govoril, kdo je zakon pripravil, nekako smo to delili, ker ni gospoda Zrake, ministra za to. In zdaj, zadnja štiri leta v mandatu smo tudi ven odhajali. Današnja seja je zame seja ena tragedije. Tudi če vedem glasovanja, karkoli bi narekal glasoval, desna opozicija bo vse proti tem glasov, levi so vse zame na proračunu. In če gledam tega, sprašujete, rečete, joj, pa bi dal 500 tisoč evrov za to in to. Takoj. Ne boste mislili, da so vaši predlogi bi slabi za tisto, kar se rabi. Ampak če gledam, od kje vlečete sredstva, potem bom to rekel, dragi moji, tudi po mladem besedu si igrate z nami. Potegli bi sredstva iz športnega parka Stožice, tam, kjer smo že spili končni račun in je bo poporočilo, in ker ve se ne možemo, ali se bo pustiti povedati, naredite bolj tako in neplačniki. Potegli bi sredstva iz odkupa leasinga za rok. In če čmo, rog je tudi danes odpadlo, ki zdaj pripravljeno čaka uradno dovoljenje, potem moramo odkupe, da kaj če ne moramo jeti v iskanje zasebnega parka. In kar je najhujše, zaključujemo pa s tem. Še enkrat bom ponovil, da na Dunaju je moj kolega, najboljši posebej plan, tisti, ki ima njegovno zgodat, ki je zelo cen in ki me sprašuje, kako se vse to naredi. In ko sem primeril njegov proračun z našim, pa nočem več s tem jokat, sem mu potem razlagal, kako se tem zgodi politična volja, da gradite postaje za milijardo 300 pa da država, da gradite otroški muzej, pa ključna volja pa da država 200 milijonov, 12 milijonov proračun, pa gradite tudi otroški, ali za muzeju ne, pa da 90 milijonov. Da ne pa ta država prejšnji vlad vzela 70 milijonov. Nič ne rabo sem tam dal, toliko zaključimo o tem. In zdaj, ne morete več, ne morete po poslovniku, ne morete navati se, gospodu, ne morete. Prašal sem na razprave, imam zaključno besedo 5 minut, sem nekaj v 5 minutah in potem ni več repliki, ne razprava. Ni konc. Zdaj pa ne, ni možno. Prekajamo na glasovanje, predsedavljate lahko potrebo, izvolite. Jaz bi predlagal spremembo procedure, da bi po takih samogovorih, kjer se pohvalite, če bi se stvari upravičeno, vendar ne imeli možnost tudi kaj odgovarati. Se upravičujem, zato se ne bom dal na pozornost, ker brez ve, umaknil sem prejšnjo točko na eno sami sej, to je sprem statuta, zmenite se, imate glasove, pa kar sprem statut. Ne? Še na drugo strano opozicije, pa zberite 30 glasov, pa lahko se uvedavate, kar hočete. 30 glasov potrebujete, spremem statuta. To je poslovnik, to ni statut. Vse, kako se vse vedno. Glasujemo, prosim, o amandmaju odbora za urejanje. Ne, najprej o amandmaju odbora za urejanje prostora in urbanizem, katerega predlagam, da ne sprejmemo.
ne sprejmemo, ko govorijo besedilo 23. člena, se dopolni tako, da se da na občete do stavki se glasi. Začilo komunalnega prispevka so prosti za gradnjo nestanovanjskih kmetijskih stavb. Predlagam, da ga ne sprejmemo. Prosim za vaš glas. Smo mu čakali še gospoda Marka, da pride, da ne bi slučajno bilo vprašanje. To je tako me, nekaj vi znate sam ne. In sedaj glasujemo amandmaju župana, ki pravi, da čilo komunalno prispevka se temo prosti za gradnjo nestanovanjskih kmetijskih stavb in sicer vršini 50%. Predlagam, da jo sprejmemo. Je dovolj časa, da bo. Štrem tri se za tri proti. In sedaj glasujemo o sklepu mestni svet, mestna občina Ljubljana, sprejemo predlog odloka o programu občine stavbnih zemljišč, območje mestna občina Ljubljana, skupaj s petim amandmajem. Prosim za glas. 8 glasov za, 9 proti. Hvala lepa, sprejeto. Prehranjena točka 9, leto poročilo javnega zavoda za Ljubljana za poslovno 20, gradivo se prejeli, mestno poročilo pristojnega odbora. Prosim, gospod Vajda, za kratko vodno poročilo. Spoštovani župan, spoštovane mestne svetnice in svetniki, dovolite mi res kratek uvod k letnemu poročilu za lansko leto, ki je razdeljeno na poslovno in računovodsko poročilo, razdeljeno je zato, ker sem imenil tukaj. V poslovnem poročilu smo predvsem pozornosti namenili konkretnim navedbam nalog, ki smo jih v preteklem letu realizirali. Poročilo o doseženih rezultatih dela smo strukturirali tako, da je res pregledno in hkrati tudi informativno. Rezultati kažejo, da je bilo leta 2010 za ljubljanski turizem dobro leto. V lanskem letu smo tako zabeležili približno 9,5% več prihodov obiskovalcev v Ljubljano, ki so tu prenočevali in ustvarili za 10,5% več nočitev kot v letu 2009. Ter tako po naši oceni dosegli 87,6 milijonov evrov neposredne turistične potrošnje. Tudi v naših turistično-informacijskih centrih smo zabeležili precej povečan turist za 10,6%. Več ljudi je poiskalo dodatne in izdolžne turistične informacije. Našteli smo tudi 18,5% več organiziranih skupin, ki so prenesli učila turistična vodenja Ljubljane. Teh skupin je bilo 1760, to je približno 53 tisoč ljudi, ki se je tako organizirali in delala mesta. Uspešno smo realizirali tudi velik del nalog, ki izhaja iz načrta razvojnih programov, ne pa vseh. Zaradi zapletov pri pridobivanju dovoljenj, konkretno vodnega soglasja in posledično tudi služnostne pravice, kljub zagotovljenim namenskim sredstvom in pogodbi s izbranim izvajalcem, v letu 2010 nismo uspeli realizirati prenovo grupnega nadležja, kar smo imeli v svojem programu dela. In tako je investicija na drugem nadbrežju, ki sodi v sklop prenove prostorskih prvih poveča Ljubljanice, kam usmerjamo večino sredstev koncesijskih dajatov posebnih iger na srečo, ko se namenili za turistično infrastrukturo, pač postala predmet prenosa v letošnje leto, vključno s neporabnimi namenskimi sredstvi. Drugi del tega poročila je računovodsko poročilo. Iz njega izhaja, da je turizem Ljubljana tudi po finančnih kratkih lanskem letu posloval dobro. V strukturi prihodkov je 79% tistih, ki so iz naslova izvajanja javne službe in 21% iz naslova tržne dejavnosti. Skupni presežek prihodkov na dohodki, zmanjšan za davek na dohodek, znaša 15.681 evrov in se ne razporedi, ker pripada samo z uredočo. Tak je bil sklep tudi sveta zavoda. Toliko za oboč, bo še kakšno vprašanje z vsemi. Hvala lepa.
Prosim, asociacija za zdravje odbora. Odbor za gospodarske dejavnosti, turizem in kmetijstvo je obravnaval vedno poročilo sekretarja za turizem Ljubljana za poslovno leto 2020 in predlaga mestno državno odbor. Gospa Kociper, je razprava na to točko, prosim. Gospod Dobar, izvolite. Najlepša, gospod Župan. V nasprotju s prejšnjo vašo trditvijo, da mi vse zavračamo, mi smo trdili glasov za ta predlog, ki ga navoda turizem, ko se mi zdi dovolj konkreten in dovolj obrazložen. Izražamo neko zaskrbljenost v zvezi z očitnim neuspehom, z lansiranjem turistične kartice Urbana, katere smo v drugem poletju podali samo 500 primerkov. Zdaj, če računamo ob številu prihodov, ki jih je 356 tisoč, pomeni, da je 0,14% turistov si privoščilo to kartico. Rezultat je še bistveno slabši od turistične kartice, ki smo imeli v preteklosti, pa že za njo smo povedali, da ni bila uspešna, kar postavlja vprašanje o dejanski cenovni vrednosti te kartice, ki je očitno neprimerna za potrebe turističnih obiskov. In ravno to nizko število prodanih kartic priča o tem, da bi morda znižja cena imeli večji izplen iz tega naslova. Hvala lepa, tudi jaz delim to skrb. Mogoče bolj rakalo v tem, da je pa podanih navadnih od 36 tisoč in primerjal, da tudi obiskovalci v Ljubljani kupujejo kar navadno. To je moj odgovor, to je jedino, da mi niso se čakal Linske vše do posebe. Gospa Maze Hrkovič. Hvala lepa. Ko smo pri virih na strani prihodkov, potem je to podjetje, tako kot sem zadnjič omenjala, že dva ali tri, katerih so ustanovitelj ali izključni ustanovitelji mesta občina, zato, da naredi nekaj več dobička. 0,5% dobička, pri tem, da je bil 10% povečan dobiček, pri tem, da, je, da so praktično vsi kazalci ostali na zgoru obrnjeni, ampak kaj pa je ostalo, se vprašamo. In što se o tem, da mora ostati, da mora ostati za proračun, da je kljub samo nazadne temu tudi namenjeno podjetje. In da je pod promocijo, promocijo občine, da se je mogoče, to je res smešno, zato ker dobički so smešni, tako nizki so. In za promocijo občine, mogoče je izraz neroden, to, kar je napisano, promocija občine 477 tisoč. Ja, kdo se promovira zdaj tu za te 477 tisoč? Lahko da je izraz neroden, ampak menim, da so ta sredstva za, za s to vsebino seveda občutno prevelika. Hvala. Replika ne, Barbara, konkret sem pricelo, ker kar se ene, ki si direktica. Najprej treba se ima za njim školirati, da je to fajn, da loči pojme podjetja v javni zavod. In bi bilo zelo dobro, če bi gospod Maze Kukovič vse prebrala enkrat vsebino tega javnega zavoda, kaj nam cilj. In ravno to, gospod Maze Kukovič, kaj bi ne zastopte, ta javni zavod pomaga vsem tistim, ki vi razlagate malim podjetnikom, malim gostincem, malim trgovcem, da se promovirajo. Med drugim smo bili pozvani, smo samo tri občine v Sloveniji, da so nas bolj podpisale pogodbo o mestnem marketingu, ki je ravno temu namenjen, to, kar vršče se vlagate, da mali nimajo. Fajn bi bilo, preden res začnete razpravljati o tistem, kar mislite, da veste, pa ne veste, vsak je preberete, o tem, kaj je javni zavod. Res težko poslušam vsa ta nagrada, zato bom tudi naprej krmarološtek pa razložil, da veste, da je javni zavod različno podjetje, če še niste kot ministrica to potrebila. Ko bo na vrsti? Izvolite, gospod, vi hočete meni, da se odgovore. Ja, hvala za, za ta poduk in samo to, kaj vemo in kaj ne vemo. Menim, da tudi ni korektno se tako pogovarjati,
da govoriti o tem, kaj bi nekdo mogel znati ali ne znati, potem pomeni, da svetniki tako rekoč vprašanj ne moremo imeti, da je pa med podjetjem in javnim zavodom seveda lahko razlika, se upravičujem, če se nisem dovolj natančno izražala, ampak na drugi strani, namen, če je vse skupaj nazadne, porabljeno, če, če se lokali praznijo, pravite, da je ravno za promocijo malih, gremo pogledati po centru Ljubljane, kaj se dogaja, če je te dobra promocija. Hvala. Lahko do Velenje, sva špine izvodite. Jaz sem v Ljubljane, se upravičujem. Zdajte, to, da je projekt en način komunikacije. Poglejte, ljudje imamo različna mnenja, imamo različna znanja, nekje smo zelo dobri, nekje smo manj dobri v znanju, ampak to še ne pomeni, da se je potreba metati pod noge in se tako pogovarjati. Javni zavod ima lahko dobiček, ima lahko tudi izgubo. Če ima dobiček, je direktor uspešen, če ima zgubo, ne more niti uspešnosti dobiti. Jaz verjamem, da gospa Mazja Kukovič pozna to razliko. Verjamem pa tudi, da obstaja način komunikacije. Če mislite, da česa ne znamo, povejte, razložite, bomo sprejeli to znanje. Ampak ni pa treba biti žaljiv, nespoštljiv, no, nekako tako doživljamo to. Hvala. Zdaj, gospa Špinjer, da sem spustil tukaj zadnjič bolj do konca, ker nisi da posledala predobra. Jaz sem bil izredno jasen, nisem nič želil, sem se povedal, da je treba ločiti razliko, nisem uporabil besede neumno, kot je pa še lepo pravil. Tako da ne bi zdaj tem razpravo. Zaključujem razpravo, gotovo na zločnost po točki, celotni rezultat na zločnosti. 28. Glasovanje poteklo sklepu, mestni svet, mestno še Ljubljana sprejme in obrošuje javnega zavoda, ki je zavodala za poslovno leto 2020. Prosim za vaš glas. Osem glasov za, dva proti, Barbara, čestita, svet in naprej, hvala lepa. Prehajam na točko 10. Osnutka odloka v zvezi starega letališča v Ljubljani za kulturi spomeni programnega pomena, ki jo ste prijeli, preste poročili so na odbora za kulturo. Prosim, da odredili se za kratko vodno zadržitev. Lepo pozdravljeni. Pred vami so trije osnutki aktov o razglasitvi kulturne dediščine. Zelo kratko uvod. Ki je spremenil postopek razglašanja kulturnih spomenikov. Ta postopek poteka tako, da Zavod za varstvo kulturne dediščine poda predlog, da se na to v pristojnem organu lokalne skupnosti opravi javna razprava in spremenih lastnikov z razlogi za razglasitev kulturne dediščine, se na to do teh mnenj lastnikov opredeli in na to se oblikuje osnutek akta. Prvi akt, ki je pred nami, je predlog za razglasitev starega ljubljanskega letališča za kulturni spomenik lokalnega pomena. Gre za tri enote še ohranjenega enega prvih letališč v Sloveniji, in sicer kontrolnega stolpa letališke stavbe in objekta hangarja. Ta slednji je v ledini v 90-ih letih tudi obnovljen, in sicer pod smernicami spomeniškega varstva. Z zaščito tega objekta bomo dejansko lahko ohranili še tisti zadnji ostanek ljubljanskega letališča z namenom, da se oblikujejo sodobni programi prezentacije dediščine letalstva v nekem širokem pomenu besede. Ustanovitveni akt oziroma aktor razglasitvi ne predlaga natančno, kakšen bo ta program, pač pa zelo časovno opredeli, na kakšen način bomo do tega programa prezentacije prišli. In sicer do leta 2012 ne bomo pripravljene spomeniške smernice in pa DIP. Ne še povem, da v javni predstavitvi so svoje mnenje podali lastniki parcel
in en izmed predlogov je bil, da se en izmed parcel matne iz območja spomenika, kar je bilo v skladu z, z pristojnim zavodom tudi odobreno. Ali? To sem se odgovorka za sledeč odbora. Ali pa smo naši pacifer, tudi razpravljali se. Ta postopek za razglasitev starega letališča za kulturni spomenik lokalnega pomena. S tem bi pa želela lokalno pozoriti, da preden bomo določili program, katerega seveda spoštujem, da je predhodno dorečen, da bi vendarle vzeli v obzir, da je letališki stolp tik pred tem, da se sam base praktično sesuje in da ko bomo po dveh letih obravnavali to zadevo, bomo mi nekaj kaj zavarovati, kar se tiče stolp. Skratka, jaz sem tam vsem pogosto mimo vozne, ki dejansko profana, skratka, ko bo sprejet, bi predlagali, da se čim prej naredi nujna dela na tako stolp, kot se ga ohrani. Hvala lepa. Zdaj, ravno to, kar se reka, če nekaj razprave še bodo, da ne bi kaj prehiter prekinil. Ko zaključujem razpravo, je imam tudi predlog, da skrajšam postopek, če razprave zelo kratovati, da odpravimo to dokočo, da se čemo kaj naprej. Ki sicer pravi, ne, ko bi rekel, mesti svet, mi smo učili danes krajno skupaj kot vlako razglasitvi, starega tiče Ljubljane, za to smo mi, kako na skupaj s to pripombo. Lepo prosim, podarjam na zročnost po celi točki. Glasovanje poteka ravno v tem sklepu, ki sem rekel, mestni svet mesta občine Ljubljana sprejema sodbo odloka o razglasitvi starega letališča v Ljubljani za kulturni spomenik lokalnega pomena skupaj s pripombo. Prosim za glas. 34 za, nihče proti. Če se naprej, če postopek odloka ni razprava oziroma ni pripomb, ki bi se nanašal na spremembe in dopolnitve njegovega besedila, svet lahko sprejme akt po skrajšanem postopku. Tako da pridemo na predlog akta še na isti seji. Ker postopek odloka se starega letališča Ljubljana za kulturni spomenik lokalnega pomena ni bilo pripomb, ki bi se nanašal na spremembe in dopolnitve njegovega besedila, skladu s četrtim odstavkom 120. člena poslovnika mestnega sveta dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Po sprejemu postopka odloka starega letališča Ljubljana za kulturni spomenik lokalnega pomena mestni svet mestne občine Ljubljana še na isti seji pride na obravnavo in dokončno odločanje o predlogu odloka. Prosim za vaš glas. Peti in dve strani še to. Sedaj bi nam razpravo dokončeno odločenje o tem, tem aktu čekam. Mi zaključujem, potem pa glasujemo o predlogu sklepa. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejme predlog odloka o razglasitvi starega letališča v Ljubljani za kulturni spomenik lokalnega pomena. Prosim za vaš glas. In tudi za zadnji četrti sprejeto. Prehajamo na 11. točko dnevnega reda. Gre za postopek odloka za letališče Spodnja Bistrica 23 za kulturni spomenik lokalnega pomena. A lahko smatramo odlok, kako trpeti še iz prejšnje točke za odlok. Tudi teme točke mora tako. Hvala lepa, kot tudi za tole. Prosim. Znaš odgovor. Hvala lepa. Zdravo. To se dobro kakšne bombone se nam razpravljal sem, mi razprave zaključujem, ugotavljam navzočnost, prosim za navzočnost, 35. Glasujemo o predlogu sklepa mestni svet, mestna organizacija, prejemno smo se pozvali, razvite hiže, spodnje, da smo bili tudi spomnje programe, prosim za vas. 36 za, piše proti. In povod je enak prejšnjemu, ne, da lahko vidimo na razpravo aktu, ne. Tako da glasujemo zdaj o predlogu sklepa. Sprejemo tudi odloka, da je tudi še spodnja vesna na 23. Kulturni spomenik lokalnega pomena mestni svet mestne občine Ljubljana. Še na isti seji pride do obravnave in dokončno odločanje o predlogu odloka. Prosim za vaš glas. 35 zadnji še proti, hvala lepa. Razprava zdaj o dokončnem aktu. Mi glasujemo o sklepu 8.
Mesti svet mesta v Ljubljana sprejme predlog odloka za razpis, ki piše spodnja 25 za kulturni spomenik programa. Prosim za glas. 36 za, nihče proti, sprejeto. Prehajamo na točko 12, njega je postopek odloka za razpis cerkve svetega Pavla Šenpavla v Prilipogu za kulturni spomenik lokalnega pomena. Gradivo ste prijeli, prej ste počeli pristojnega odbora. Doktor Grim, smatramo enak, prejšnjemu vodi. Hvala lepa. Gospod Turk. Ja, odbor podpira. Hvala lepa. Razprava. Ni razprava, zaključujem. Ugotavljam navzočnost. Koristim principu. Rezultat navzočnosti. 33. Glasovanje poteka. Mestni svet mesta občine Ljubljana sprejme osnutek odloka za razpis cerkve svetega Pavla Šenpavla v Prilipogu za kulturni spomenik lokalnega pomena. Prosim za glas. 37 za, nihče proti. Ker ni bilo nobene razprave, nobenih pripomb, prehajamo na glasovanje o sklepu. Sprejme osnutek odloka za razpis cerkve svetega Pavla Šenpavla v Prilipogu za kulturni spomenik lokalnega pomena. Mestni svet mesta občine Ljubljana še na isti seji pride na obravnavo na končno odločen predlog odloka. Kdo se drži glas? 25 za, nihče proti. In glasujemo končno o sklepu. Mestni svet mesta občine Ljubljana sprejme predlog odloka za razpis cerkve svetega Pavla Šenpavla v Prilipogu za kulturni spomenik lokalnega pomena. Glasovanje poteka, prosim sklepu. In tudi se z vami še proti, hvala za prijetno. Točka 13. Predlog sklepa soglasja o vključitvi mestne občine Ljubljana v mednarodno mrežo mest za počitnice za preganjanje pisateljev, na delo so prijeli. Prejšnji predlog pogodbe se poročilo pristojnega odbora za kulturo. Prosim, gospoda Grimsa, da kratko uvodno podržite. Spoštovani, Ljubljana 23. aprila leta 2017 sezone prestolnice knjige in v samem začetku smo v programu opredelili tudi enega izmed zelo konkretnih in pomembnih ciljev, ki Ljubljano na kar najbolj konkretni način vpisuje v mrežo kozmopolitskih mest. Gre za vključitev v mrežo ICON in mrežo mest za preganjene pisatelje, ki je nastala leta 1994 kot na pobudo Salmana Rushdieja. Ta projekt podpira slovenski PEN, v njem tudi aktivno sodeluje, podpira ga Društvo slovenskih pisateljev. Menimo, da seveda na ta način Ljubljana ne samo da svoj delež k temu, da se stopi program tistih, ki so dejansko s svojim življenjem ogroženi za ceno svobode govora, pač pa seveda tudi sama zelo veliko dobiva, kajti preganjen pisatelj se je skladno z določili PEN-a, tudi aktivno vključuje v javno življenje mesta in na ta način seveda bogati k razvoju literature in kulture na sploh. Želim si, da se ta projekt seveda kar največje možno meri, kar največje možno konsenzu podpre, kajti v resnici gre za projekt, ki ne temelji na retoriki, ampak temelji na konkretnih dejanjih. Sicer je tako, da je celoten izbor pisatelja, vsa pravila, ki so s tem povezana, zelo strogo določena pod okriljem ICON-a, se pravi, da tukaj ne gre za nekaj, kar ne prej, ki bi se izhalo vsebine, ampak se seveda zelo natančen mehanizem neke vtečene mreže izvaja. Jaz sem zelo vesel, da bo Ljubljana to lahko storila že to pomlad, zato pričakujem, da boste ta odprli ne samo z večino, ampak soglasno. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Turk, središče odbora. Dajte se. Odbor predlog podpira in ga predlaga mestnemu svetu za sprejetje. Razprava, prosim. Ni razprave, zaključujem. Odbor za navzočnost. Rezultat navzočnosti. 33. Glasovanje poteka v sklepu. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejme predlog sklepa, če so glasi vključiti mestno občino Ljubljana, da je nam vam vero mestno občino za preganjanje pisateljev, da je vsaj kot. Prosim za vaš glas. 34 za, nihče proti. Hvala lepa. Gremo na točko 14. Postopke strategije o skupnosti sodelovanja dela mestnega redarstva mestne občine Ljubljana, pravilo smo prejeli, res
poročil pristojnega odbora, in se teče, da smo sicer prosim za dorača, takrat bo odložili. Spoštovani, zdaj smo na mesto se zavedati, da smo na posebno delovanje med spevom, kar smo na reševanju in glavnih težav. Tako je delovanje med teže, švilno, je zelo bilo, vrenja pa je zdaj tako obžite, da je zdaj se skupnosti. Za tebi osobno so usmerjeni na redaktega dela, po tem boje kot je nekaj pomena, saj se to tudi melomanje, predavstvo se nadaluje, zaznavanje in odločeno so v tem varnosti lokalnih skupnosti. To ni tek, kar je dobravno, ampak je v način izvajanja tasti kanal. Delo prenaša tematični in nadrastivni aktivnosti, ki ne zbudijo medijsko pozornost. V strategiji gre za dolgoročno dostopno delo, ki zmanjšuje probleme skupnosti. S tem načinom razmišljanja in dela se spreminja tudi vloga gledalstva, ki se iz represivne organizacije spreminja v partnerja, ki skuša skupaj z občani narediti skupnost boljšo in bolj važno. Strategija ne mogoče hitih rešitev, prav tako ni čarobna forma za rešitev vseh težav. Gre za dolgoročno delo, s katerim si želimo izboljšati kvaliteto življenja v skupnosti. Kasledimo vodijo številni majhni, pa vendar pomembni koraki, ki lahko izboljšajo že dostavnosti. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod, kako prosim? Gospod Istinič, prosim se bližče. Hvala lepa. Odbor za zaščito, reševanje in civilno obrambo je obravnaval predlog strategije v skupnost usmerjenega dela mestnega redarstva, mestna občina Ljubljana in predlaga, da se obravnava po dvofaznem postopku, tako da predlaga župana mestna občina Ljubljana, tako da predlagate, da skladu s 122. členom poslovnika mestnega sveta MOS spremeni strategijo iz predloga v osnutek. To je bilo danes že v začetku storjeno, tako da kako to smo tudi potem naš odbor podpira. Hvala, razprava, prosim. Gospod Uroš, ne veš, prosim. Hvala lepa za besedo. Pri osnutku strategije, ali zaradi premalo konkretiziranih časovno nedoločenih, ter nemerljivih ciljev, bolj rečeno vizije, v skupnosti usmerjenega dela mestnega redarstva bi želel vzpostaviti nekatere zadeve. Vtis je, da sicer mestno redarstvo s takim osnutkom strategije želi izboljšati ugled, ki ga imamo med meščani, pa vendar je dejstvo, da strategijo, ki predvidevam mestno redarstvo kot partnerja meščanov, vsekakor pomembno potrebujemo. Na začetku namenimo točki 1.1.3. odstavek, kjer se v zgodovinskem razvoju lokalnih varnostnih struktur že za časa bivše države omenja delo vodi varnostnih okolišev obličnikov, kako so morali poznati čim več občanov, varnostne razmere in tako dalje. Njihov cilj naj bi bil čim večja prisotnost med občani, z njimi sodelovati in jim pomagati, nudenje pomoči in sodelovanje z njimi. Po mojem mnenju gre za neprecično dikcijo in tovrstna vsebina ne sodi v osnutek strategije in je popolnoma neprimerna. Pri ciljih, ki se zasledujejo s to strategijo, je potrebno pozdraviti vse tiste cilje, ki se nanašajo na odpravljanje vzrokov za kršenje javnega reda v miru, zagotavljanje preventivnih dejavnosti, varovanje objektov, zagotavljanje reda na področju prometne problematike in sploh ne samo mirujočega prometa. Problematična pa se mi zdi organiziranost oziroma, ko govorimo o strateških nosilcih strategije, ki med drugim predvideva na ravni četrtnih skupnosti uvedbo vodi četrtnih okolišev, ki naj bi na področju posamezne četrtne skupnosti zagotavljali ugodne varnostne razmere. Naštite so naloge, ki naj bi jih opravljali. Ob tem pa osnutek navaja med drugim tudi, da se na vodi četrtnega okoliša prebivalci MOL lahko neposredno obrnejo, če želijo posredovati varnostno pomembne in zanimive podatke. Na tem mestu želim postaviti na to, da se s povečanjem pooblastil lahko pojavljajo tudi zlorabe, tudi namen zbiranja podatkov je tako vprašljiv. Ker so na nivoju četrtne skupnosti že organizirani, so sveti z varnostmi za varnost občanov, ob tem pa se z varnostno problematiko četrti ukvarja in je od njej redno informiran. Tudi zato pristojen vodja policijskega okoliša je uvedba vodje četrtnega okoliša v vsake četrti še z mestnega redarstva nepotrebna. Kanček bomo v to, da bi bilo mestno redarstvo partner občanov, kot se to lepo sliši, poleg navedenega daje tudi odnos aktualne mestne oblasti do mestnega sveta, ki mu počasi pa ustrajno krči pristojnosti. To je v določeni meri vredno
tudi povečanje pooblastil mestnega redarstva povezano z njegovo povečano nadzorstveno vlogo. Nedvoumno želim podariti, da je strategija vsekakor potrebna, a ne gre pozabiti, da je mestno redarstvo vendarle orodje v rokah mestne oblasti. Upam, da se tem osnutkom strategije ne želi biti le všečen, ampak da se bodo zaenkrat še ohlapno predvideni cilji uresničili v nekem realnem času in da bomo na koncu resnično lahko prepoznali in doživeli službo mestnega redarstva kot našega vlada. Hvala za razpravo. Repliciral bom, ker želim, da ostanem zapisnik. Namreč, očitno je vem, mladi kolega, da ste premalo načeli skupnostni, ker tisto, kar je bilo z njega zelo izraženo, to je, da hoče imeti svojega policaja, ki bi znal okolišče. In jaz se zavoljim tega, če bo kaj v prejšnji državi dobro, preko rano, nisem da še novo pogodil. Motujem pa ta vaš drugi ne, stav, ker mnogo biti iz vlastnih izkušen ali pa sebo stranki, lahko pride do zvratno podatko. Potem ste vi znani. Potem ste še nihče ni bilo. Absolutno, ne. To je moja mene za realiziral. Lahko vam povem v spraščenja, če oče. Kaj povedete, kaj se ne razli po državi? Kaj se skupima? Kaj če vse mi bo? Gospod Dobrej, izvolite. Prišla na dnevni red, zato ker je varovanje in sploh urejanje življenja v mestu tudi odprt problem. Predlagam pa, zato ker je v tem programu četrtna skupnost tista, ki naj bi doživela razširitev službe v različnih vprašanjih, torej celo zbiranje podatkov. Je med rabo in zlorabo tanka meja, zato je potrebno, da to četrtne skupnosti obravnavajo in tudi predlagajo, kaj naj bi taka služba počela v njihovi četrtne skupnosti. Oziroma bi morala četrtne skupnosti imeti tudi eno pravico do, recimo, povejeku dogovora pa sprejemanja programa službe, letnega programa, da ne gre mimo četrtne skupnosti nekaj. Ne? To je največji problem, da bi šlo mimo. Dakle, to je vendar oblastna struktura z pooblastili in moramo biti zelo previdni. Recimo na tretji strani piše, da primerja to službo z policisti, potem še odsvetovalne dejavnosti, kar ne bi imeli policisti, do različne oblike socialnega dela in tako naprej, s tem posega v področje tudi drugih služb. In zdaj se je naslednje vprašanje, ki ga je treba postaviti, jasno, kakšna je izobrazbena struktura redarjev, ker policisti dajo skozi določeno šolo, mi pa ne moramo tu zaposlovati ljudi, kar tako na prvem delu. Morajo imeti eno šolo, če zamenjam samo že psihološko pripravo za take stvari. Potem naslednje vprašanje je finančne posledice, širitve, ker je potrebno malo odrediti. Potem odnos do drugih varnostnih struktur, ki obstajajo, že zdaj obstaja varovanje podjetij, varovanje stavk, varovanje celo v šolah, ker bi bilo treba odpraviti, mi v socializmu nismo treba varovali, poslušajte, ne sredstvo, kaj moramo zdaj imeti varnostnika na šoli, pa to je smešno, malo smo zdaj spolo. In da bo pa še znanost nalo, tudi vsi lokali so kar naenkrat varovani in to z ljudmi, ki so pritepeni od posod in pobijajo našo mladino. Poznate primere. To je treba odpraviti, tiste varnostnike odkiniti. Madonna, moramo dvigati kulturo, pa ne moramo na tem naprej bazirati represiji. Kam bomo pa prišli? Potem imamo tudi AED, ne, torej te aparate. Ne vem, če je to prava struktura da, za te aparate. Morajo biti usposobljeno, so še druge. Mamila so pa res glavno potrebne. Zdaj bi lahko mogoče kaj naredili. Mamila je treba odpraviti z mesta.
Poveljnik redarstva v celoti, pa zdaj ne vem, kdo je mnogo za gospoda, ampak je to potrebno formalno župan, ali ne? No, kako je se počel vse te korače, poveljnik magister korače, mi gre gledo. Vsako da pa češ mi ne mare vniko, na šole se dobro je pozorilo. A spoštovani kolega, varnostniki v šolah niso zato, da krotijo tape v šolah, zato so tam učitelji. Varnostniki v šolah so zato, ker so šole postavljene mestoma tam, kjer je zunaj kakšna nevarnost. Tudi pred šolami se prodajajo mamila in na žalost lahko pridejo tudi v šole. In ni več čas, ko imamo, ko smo včasih imeli v socializmu dežurnega učenca pri vratih, da bi se biti pri vratih, ko odpira vratno šola včasih na kakšnem mestu, kako to zbavljamo. In ne vem, kdo lahko to naredi. Zato varnosti v šolah so za zunanje okoliščine in je prve za so. Kaj je, spremo za zunanejši, kdo reče, če so socializm? Hvala lepa, gospod župan. Najprej, hvala matičnemu odboru, da je dal predlog za normalno okrožen postopek, glede na to, da gre za problematiko. Glede na to, da gre za problematiko, ki je pomembna za varnost občanov, mislim, da je tudi čas pravi, da na zadnje lahko zdaj v medijih beremo razne zapise, kot nočni redarji pošteno jezijo občane, v mestnem redarstvu vladajo nemogoči pogoji za delo, da redarji vodstvo očitajo, da morajo izvajati naloge, za katere nimajo pooblastila, in pa tudi take, da se parkira na prostoru za invalide. Da mislim, da je ravno ta razprava tista, ki bo obrgla, bom rekel, to negativno konotacijo, ki jo mestno redarstvo v tem trenutku ima. Ravno zaradi dvokrožnega postopka imamo dovolj časa za neko kritično razpravo o tem predlogu, predvsem v luči tega, da se pripravi predlog, ki bo prekupil vodo in ki bo odseval realne razmere na tem področju. Jaz moram reči, da se mi je rekel, razlezil na smeh, ko sem prišel v vodo do tega tretjega odstavka, ki je bil že predhodno omenjen, kjer se naj miličnika, ki je še to zapisano tukaj, moral spoznati čim več občanov za to, da je obiskoval pristojne organe krajevne skupnosti, temeljne organizacije združenega dela ter predsednike lokalnih družbenih političnih organizacij, da jim je sporočal pomembne varnostne informacije. Torej mi, bom rekel, oba duha dajemo kot primer total quality managementa, ki ga moramo zdaj v mestni občini Ljubljana zagovarjati. Ampak mi smo le v letu 2011, ne v tistem obdobju nedemokratičnega režima. Zdaj, kar se tiče samega, se vem, da je pozna ura, ampak se bomo že pripeljali zadevo do konca. Kar se tiče koncepta v skupnosti usmerjenega dela. To se zelo lepo sliši, mislim, da se vsaj z definicijo tega tudi vsi strinjamo, ampak kaj, ko potem v tem sestavku preberemo, da naši redarji želijo uporabiti določene visokotehnološko razvite opreme za zagotavljanje nadzora in neposredno pomoč občanov, torej visokotehnološke tehnološko opremo za nadzor občanov, da želijo zbirati varnostno pomembne ali zanimive podatke, jaz ne vem, po kateri pravni osnovi lahko to mestno redarstvo izbira in kaj s temi podatki, ki so v vsakem primeru zelo občutljivi, naredilo, ne nazadnje smo zato ustvarjali nacionalni preiskovalni urad, ki se s temi podatki ukvarja, izvaja skrite meritve hitrosti in tako naprej, kar, bom rekel, pelje večjemu dlje od v skupnost usmerjene strateškega delovanja. Potem kot konkretizacija ciljev omenja zadovoljstvo strank. Zdaj jaz ne razumem, torej, če jaz narove parkiram in potem dobim pred
plačilni listek, bom neznansko srečen, bom zelo zadovoljen, ker je bo ta listek tako, bom rekel, lepo nalepen na moje okno in bom prav iskal mestnega redarja, da se bom zahvalil in mu izrekel svoje zadovoljstvo nad tem, da sem dobil ta listek na svoj avtomobil. Kar se tiče posameznih navedb, so tudi v nasprotju z županom izjavi, ko vedno poudarja, pač, da je to mesto, ki je najbolj prijazno za ljudi in je to najbolj varno mesto, ker lahko pač to preberemo, da zaradi vse hujše prometne in varnostne problematike je zahteva, se zahteva ta sprememba, kjer lahko preberemo o vlogi mestnega redarstva, ki naj se iz represivnega organa, ki deluje oblastno, spremeni v partnerja in ki govori o represivni kaznovalni politiki na mesto pač, rekel, preventivni kaznovalni politiki. Zdaj. Tako prosim, tako prosim. Zdaj, kar se tiče recimo vizije, ta pa res močna. No? Zdaj, ko jaz tole berem, želje mestnega redarstva, da bi doživeli več medijske odmevnosti, da si želijo pač nekih promospotov, da si želijo neko mestno redarstvo, ki bi v mestni redarji pripadali in da bi občani poverili zaupanje za svojo varnost njim. Ja. Torej, želijo se nekakšen ljubljanski Baywatch, kjer bodo ljudje, ki bodo opazni mestnega redarja, na vsak način se hoteli slikati s tem mestnim redarjem in reči, lejte, ne bo sem podal varnost v roke in pogledajte, super, to je pa res ena velika osebna stranač mestnih redarja. Mislim, da so glavni tisti, bom rekel, tiste naloge, ki so pa pravilno, ki so pa pravilno zapisane v tej strategiji in iz kjer bi mogla ta strategija seveda izhajati, zbrane na 13. strani, kjer opredeljuje te najhujše probleme, s katerimi se mora mestno redarstvo ukvarjati. In to je tisto, zaradi česa je mestno redarstvo, rekel, ključni dejavnik zagotavljanja varnosti in, mu rekel, niti ni potreba, če smo mi tako, mu rekel, navdušeni nad tem, kako mestni redarji pod neko blagovno znamko nastopajo, kako so naši varuhi, a naši angeli varuhi, pomembno je, da zagotavljajo red, da zagotavljajo varnost in da mi vemo, da bo ta varnost zagotovljena. To se da predvsej drugačna red, kot je predstavljen v tej strategiji in še to vse, kar ta strategija predvideva, torej nas bo stalo samo 7000 evrov v letu 2011 in 3500 v letu 2012. Mislim, to pa je dobiček na nekoložena sredstva. Ne? Če bomo vse to zdobili za teh 10500 evrov sredstva, torej da bojo imeli spote, da bojo mesti redarji priljubljeni, da bomo imeli ustrezen število teh zložen, da bomo imeli varne ceste in da bomo vsi zadovoljni med našimi redarji, da bomo imeli lokalne šerife, ki bodo avtonomno odločali o varnosti za situacijah v posameznih četrtih, rekel, res dobro ne možno. Drugače pa zagotovo, da se bomo proti temu stvari. Jaz sem repliciral in ne morem pomagati, da se dobro me vrečete, da dan bom to vse odrečen cel čisto jezik, ne? O tej demokraciji, o tem, kaj se delo, pa ne bom zupati za mero s tem obrovo. Začel smo s tem nočnim delom, da je ja, zahteve nočnim delom, kajti tudi po moji se postijo to milijo zelenica, ki se vničijo in potem radim delajo 24 ur. Druga zadeva, govorite o nemogočih pogojih. Jaz sem pred dani s kolego Račem bil na sestanku tam in imajo res izjemno težko pogoje slabe plače. In za razliko tega je še vlada tako čuda predpisala, da to, kar delajo, ne bomo tudi plačati. Zdaj iščemo posljednje, koliko plačujemo. To je ta problem. Potem vas gledam to v duhu in berete v miličniku. Fajn je bo, da veste, kad me ljudi priplašate. Oni govorijo te miličnike, ki hočejo, da mu sporočijo, kaj se dogaja, kdo prodava vina, kdo je transparent. Gre za to, kako bi to bil bolje. V nasprotju ni nič zmanjno, gospod Bogar. Ljubljana je po statistiki najbolj varno mesto v vzhodnji Evropi, v Bristu. Zakaj vzhodni, ne vem, kaj. Jaz bi zelo želel, da bi bilo še bolj varno. Govoriti o skritih merilnih hitrosti. Ni res, stopite enkrat za staršem vrtce pa šole, merilnih hitrosti bomo dali posod, tam, kjer so vrtci pa šole,
ker isto boste vi razlagali za dve nesreče na Dolenjski cesti, ko so zbrali rdeče luči. Kaj ne naredimo, ker zabrali rdeče luči, ovo se pa spet razlaga. Naše radare imamo zdaj tam, da stoji vsako jutro, ne, med 7 in pol 9, ne, v principu si jih vidi, da so vidi. Jaz vem, da je zopana, ker kazen da nima, pa tudi isto kazen, ko nekdo parkira, mislim, da je veli, da je to naše prijazno ali pa neprijazno. In naše želje so naše radare prijazni. In ne bom do konca šel, ker pravim, noče zdaj še to zapeti. Mi nismo, kukaj bi, pred nas ni lokalnega šerifa, tako se mi odnaši. Če pa hočemo tukaj pojedo, kje, kako bi rojate disciplino, z megafoni podobno. Odgovor na repliku pravda tebe. Odgovor na repliku imate v pravici, da je zvon. Eno minuto. Hvala, jaz bi se temu zanimivo ne terapitavio mi pa mi, ne. Zdaj pa, ker sem govoril, v tistih zadevah glede problematike in glede skritih kadrov. Jaz sem samo citiral to, ker je zavedeno v tej strategiji in nisem dajal vrednostne obsodbe. Rekel sem samo, če je to zavedeno v tej strategiji, ki je usmerjena proti meščanom, me rahlo bega, kako vsakim načinom želimo iti na proti meščanom. Proti meščanom se nam držijo rekel. Zelo jasno, za zaščito šolne vrtce. Ali lahko gledamo gospa Maza Kukovič, izpravo. Hvala lepa. Naslov je osnutek strategije v skupnost usmerjenega dela mestnega redarstva, mestna občina Ljubljana. In kako smo mi to skupnost usmerjeni? Zakaj je potrebno skozi to razpravo vedno izkazati se napram naši svetniški skupini kot napram grdem oračku? Zakaj je to končni rezultat vsega? In da imamo tukaj, nisem slišala povdarka, večno ozaveščenjo, da nismo mesto kaznencev nazadne, ampak da smo tisti, ki naredimo vse, da ozaveščamo in tudi s tem naredimo korak naprej. Je pa res brez potrebe ta način komunikacije in ni v redu, da ga vzpostavimo takega, ker kakorkoli smo si usvojeni za določeno obdobje. Hvala lepa, tudi vam bomo repliciral na mesto kaznice gospa Maza Kukovič. Zakaj ni več govora predarja o zaveščenju? Vrst je pa res vid, da prema živite z Ljubljano. Mogoče boš kar poslaškina povedala, da mi dve točki uspušamo poleg vse stroke v naših vrstih pa šolah. To je odnos do kolega, do prijatelja, prijateljstvo, tovarištvo in to je odnos do narave. To je super. To sem že rekla, da se lomec sledi si in da ne ponavljam. Spomazir. Kar se tiče... Kar je bolj, ne? Absolutno imate prav, ne? Komo se sem šel na snim, jaz odlal sem za vaše stvar. Jaz se to zamovili. To se mi pojadič. Tako prosim, no. Ja, mogoče je polnarina za vse, se bomo hitre naredali. Jaz sem nekaj, da se bom odločil, da se bom nas prijavil, da spravi kot član odbora, da zaščito reševanje in civilno obrambo. Namreč na odboru smo podprli to strategijo, vendar smo želeli, da odgovori strategija na eno vprašanje. Namreč v strategiji imamo zapisan cilj, da je bo mesto redarstvo na končanju sprejet kot varnostni partner. E, zdaj, naša dilema je bila ta. Na katerem področju želimo, da bo mesto redarstvo varnostni partner. Upažamo, da se v sami strategiji uvečanje govori o prometni varnosti oziroma o uvedenju verujočega. Če želimo, da bo mestno redarstvo spleto kot varnostni partner na drugih področjih, če že govorimo o redarju, ki bo prisoten v četrti skupnosti, vsekako to zadevo zelo potrebno. Treba se pa še pogovoriti tudi o drugih vidikih varovanja, ki pa bi da bilo mogoče dobro sama. V sami strategiji tudi zavzeti določena stajnišča ali pa mogoče sam akt tudi potem reducirati in se točno opredeliti na določena vidike delovanja
katere bo ta strategija tudi vkriva. Namreč, eno, vemo, ne, ljudje, ki skrbijo za naše premoženje, oziroma katerim zaupamo varnost, ena izmed velikih skupin so največji prostovoljci v Sloveniji, ne, to so tudi gasilci. Tisti, ki skrbijo za varnost, to se pravi protipožarna varnost, ne, ali pa pomagajo ob primeru naravnih nesreč. In kar tako reči, da bo mestno redarstvo tudi prevzelo funkcijo gasilcev, ne more. Zato je potrebno ne ta akcija mogoče malo bolj postaviti v okvire, v katerih pričakujemo, oziroma ljubljanci pričakujejo, da bo mestno redarstvo za njih pomenilo en organ, ki jim bo zagotavljalo določeno varnost. Zdaj, seveda smo se na dogovoru, da je trenutni imidž mestnega redarstva na žalost zelo slab. Dejstvo je, da noben represivni organ nima nobenega imidža, zato je le potrebno pokazati za določeno strategijo in s tem, da se pogovarjamo na drugačnih in drugačnih, kaj mestno redarstvo le naredi. Zaradi tega je treba ta akt, ki ga imamo, jasno definirati. Dobro je, da zastavimo cilje, ki bomo lahko merili v tudi določenem času. Predvsem je pa treba še mogoče točno definirati, koliko redarjev bomo potrebovali za izvajanje teh nalog. Namreč, če imamo 17 četrtnih skupnosti, pa če imamo v vsaki četrtni skupnosti svojega redarja, ali to pomeni, da bomo zaposlili tudi 17 novih redarjev? Kako bodo opravljali svoje delo? Zdaj, kako bomo za mestnim redarstvom lahko tehnično vodovali javne zavode, pa šole oziroma javne površine, ki so teh nepremičnin, ki so v mestnem redarstvu. Tukaj so določene sestavine, katere bi bilo potrebno bolj doreči. V samem aktu smo opazili tudi določena nasprotja med samim aktom, in pa za pristojnosti, ki naj bi jih imelo mestno redarstvo. Namreč, marci, kje so se pristojnosti mešale tudi z nalogami, ki jih naj bi v državi upravljala policija. Spremljala, predlagala, izvajala. Tako da treba je potrebno akt le malo očistiti, ne imeti ta akt kot en tak zelo presplošen akt. Dejstvo je, želimo si v odboru za civilno zaščito in bomo tudi aktivno sodelovali pri pripravi predloga. Tako da smo že napovedali obisk mestnega redarstva, bomo z vsemi predlogi, ki bomo dobili tudi od četrtne skupnosti in od strokovne javnosti, tudi pomagali v odboru. Tak, kot si ga Ljubljana zasluži, da bo res mestno redarstvo dovoljni tako izmedalci, kot si ga zaslužijo. Hvala lepa, gospod Mislinič. Od nekaj, jaz se ne razumem, ker kot predsednik odbora je posporočen odbor podprl osnutek, kontakt in naprej. Imajo vedno čas na to sporočiti, kaj je odbor predlagane in razlagane, ampak na to tudi so tako. Izvolite, gospod Krapšič. Hvala Jaz sem zelo zadovoljna, da je prišel ta akt ljudi mestnega sveta. Veliko krat sem že razmišljala, da bi mi to strategijo potrebovali. In moram reči, da sem vesela, da smo se odločili, da bomo obravnavali dokument v podvofaznem postopku. Tule noter je velik teoretičnih izhodišč, kako nekaj narediti, se nanaša lahko na katero koli polje, ne samo na mestno redarstvo, točna roka se prvi fazi, je dokument lahko tako. Manjka mi pa tukaj, ko ga prebiram, v celoti kadrovska strategija. Ko bo mesto to doseglo? Jaz mislim, da je bila tle nujno potrebna ena mini investicija, torej narediti eno ceno stanja na področju mestnega redarstva, zaznamo ljudi o tem, kaj mestni redari so.
Jaz sem pripričana, da je že sedaj mestno redarstvo veliko več kot to, kar nam bo večina odgovorila, to je, da se represivni organ, ki se tu in tam še izživlja po lepi list, ki tik pred nosom nekoga, ki je nekam skočil. Zato predlagam, da rešimo ta dokument s kadrovskim vidikom izvajanja te strategije, da se ustrezno ocenja finančne posledice. Mislim, da ni nobene škode, če se vloži nekaj denarja v to, da se malo posadno mestne redarje za to, da bodo tako nastopali do ljudi, kot strategija predvideva in da se zapiše, kako načrtujemo, da bomo prišli do mestnih redarjev, ki bodo delali vse to, kar jim strategija tule noter nalaga. Ker če pogledam, kaj je tukaj noter napisano, piše predvsem, da se moramo mi, ljudje, spremeniti, kako se bomo spremenili, ne vem, da nas bojo mestnih redarjev spremenili, vse se moramo res, vse se spremeniti, da se moramo. Ne piše pa nič o tem, kako se bo mestno redarstvo spremenjalo. In zato se mi zdi, da je nujno potrebno, da naredimo kratko načrt, ocenimo realno finančne posledice, ker ne vem, kako bomo drugače izvajati strategijo. Mislim, da je ta glavnina stroška, usposabljanje mestnega redarstva, ne pa pa so tukaj letake, promocijski materijal, spote in reklamiranje mestnega redarstva. Ker nič ne pomaga, če mi na papir napišemo, kakšno mestno redarstvo bo, pa ni škratičko tudi to strategijo izvaja. Te škratički so pa lahko samo redarji, ki so primerno sposobni. Tako da se mi zdi, da je treba v tem kadrovskem vidiku to strategijo temeljito dodelati. Hvala lepa, replika. Jaz sem tudi naskal za strategijo, da je treba vedeti, da posebamo eno področje, ki je izjemno slabo plačeno. Mi naše mesto redarje izobražujemo, ljudje zelo redki prihajajo, da se aktivirati, srce v to delo, da samo pišče službo, da bo zelo jasno. In da to izobražati po tej populaciji, kako se da se dogovoriti s policijo, ki je dobro sodelujemo, kaj so naše pristojnosti in druga stvar. Ko pa govorimo, kako naj bi se mi ljudje spremenili, da zelo preprosto. Če greš na Dunaj, ne najdeš avta na točki, nobeni ne pomisli. Za isti Dunajčan s tem avtom, da nas mirno pa na točku, ker slučajno nekam skoči. In ko govorimo o tej promociji mestnega redarstva, ne mislim mi slikati Franclja, kako lahko zgleda z vrti, kako brez tega, ampak kakšen redni bi bilo od koris starejših naših otrok, tiske kako je pošli pa zelenici. Zadnje smo na del količke pri BS3-ju in njen uspel še zadnji trenutek parkirati svoj avto za čas, za trenutek, da je postavil Medroža. Na Vogar, Barako, Ljubo, Ciste, Medroža. Tako da smo tako spajkno težko dvigani, ker smo moja količka komentirali, da lahko prijde. Tako po tem, kako ne bi se mislili. Gospod Jagac, vrni se zvote. Vsej, imamo želeneč absolutno zvočnost, da se tudi jaz mislim, da rado ne prepovedal to ugotovitev, da v točki je mestni svet skoraj podoben mestnemu svetu. Ljudje o njem razpravljajo, se pa slušajo, mnogi imajo kaj za povedati, kot je točka, ki smo pripravili, da je šlo, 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 da se preveč stavi na redarstvo v kontekstu mestne politike, pa tudi posamezni politiki. Zato treba biti veliko bolj precizni, veliko bolj pozorni, pa nekaj zdravstvo, se pravi, pa tako je manje ciljne ukrepe za zdravstvo, socijalne in kaj bolj druge, to se pravi, pa na tudi varnosti tako dalje. Posebej bi pa izpostavilo, da se zdravstvo zelo učinkovito, preučinkovito vključuje pa mestno urbano politiko. In da ugotavljam, da ta, ki je mestna urbana politika, ni sposobna opraviti zari do konca, da ima biti pogoj vsakega urbanista, vsakega arhitekta, da nas sve prvi zaključi, da nastopi v mestnih redarji. In potem imamo predlobov, ki je pravzaprav iz Ljubljane, ni redarje po Ljubljanom. Želim biti pri te zadevi predvsem kritičen. Noč ne želim nobeno preveč očitati, ampak pripombe, ki se dogajajo tam, kjer urbanizem odpoveduje in se v bistvu to nadomešča z represijo, moramo biti kritični in dve stvari ustaviti, se pravi. Z urbanimi posegi in z
temeljitim mišljenjem do konca speljati po vaše projekte. Pa najprej to zamigujoče projekt v Starej Ljubljani, najprej za onesnaženje zraka na Slovenski cesti in ker kot drugega. To so v bistvu zadeve, ki ne sodijo v represijo, to so zadeve, ki sodijo v neposredno predvsem konkretno razpravo in do konca izpeljali načrt, se pravi konkretno urbane načrte. No in pozorim bi torej samo na to, da ne iščemo v predajalih tiste rešitve, ki sami po sebi niso mogli dati, ampak se usmerimo v mestne politike, ukrepimo njihovo strokovnost, tudi kadrovsko, kot smo že slišali danes, se strinjam in na tej osnovi gradimo. Tiste segmente varnosti, podobnosti, okolja, ki ga mesto pač moram biti. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Vsem nam je do tega, da živimo v varnem mestu, verjetno je tudi do tega, da živimo v svobodnem mestu. In ta dokument se da brati tudi kot dokument, v katerem nastaja nek usporeden koalicijski sistem, kjer nastaja nek nov dodatek, represivni organ. In ampak imamo razpravo o tem in seveda so te razprave mogoče lahko koristiti, mogoče mislim. Drina stvar, ki me skrbi, je, da ko vi replicirate na to zaskrbljenost, ne, uvajanje nekega novega represivnega sistema, da se vam zdi pravzaprav, da se babožka, ki je tukaj noter napisano, pa ne bi dal. Vse, kar to pokritizira, je neumnost. Mogoče bi bilo pa vseeno koristno malo na te strahove, odgovoriti in jih v prihodnji verzi bolj tem počutno napisati. Jaz posebej nisem uporabil neumnost. Jaz sem repliciral na tistim, kar sem lahko repliciral, kar sem pokojil, kar se dogaja. In nisem tudi besedo odrekel, sem celo sprejel na začetku te seje, da podelamo to usnutek, zato da se lahko vse nekaj ne sliši. Če imate pa res samo res drugi punkt, pa to lahko še popolnoma mene slabo vesti in stvar je pa pravzaprav vaša, da poslušate, kaj svetniki rečejo in da ne zatrete vsake razprave v kali, ker bodo potem seveda vaše strokovne službe trmarile naprej s točno takim dokumentom, kot je tale. Nasproti z vsemi dobrimi željami in nameni, ki jih glede varnosti verjetno vsi v tej sobi imamo. Omenili ste BS3 kot področje dobrega urejanja. Sprašujem, kako odgovarjate ali pa nameravate odgovoriti s staršem, ki pripeljajo otroke v vrtec, pa nimajo kje pustiti svojega avtomobila zaradi novega prometnega režima in tudi posledično dobiva zaradi tega kazni. Sami veste, 3-4 vrtelišča so rezervirana za vrtec, ki so pa zjutraj stalno zasedena. Torej, širše je potrebno gledati na te reči. Hvala lepa za to izjemno lepo vprašanje, ki lahko konkretno govorim. Prvič, gospod Fedolinar, razen tega, da berete časopise, res da podate situacijo. Mi smo odprli ta vrtec 90 otroke. Ta vrtec ima dodatno težavo, da smo dali otroke iz celotne Ljubljane, ne iz bližnje okolice, ko smo pač po vrstnem redu šli. Takoj smo dali 4 parkirna mesta za vrtec in takoj smo poslali, da so naši redarji tam prisotni zjutraj med pol 8:00 in 9:00, zelo cerni, tako 9:00 in 9:30, in vsak tisti izklop iz avta brez otroka, ko gre od pohoda brez otroka, dobi kazen. Dodatno smo druge tedne dajmo še 2 parkirna mesta, tako da je za to. Dodatno je še čez cesto, točno 115 metrov imajo pore za svoje parkiranje, tako da tudi to je to. In tretje, povedali smo tudi vsem staršem, ki ravnateljici si razvijajo, izjemno trudimo, da 2 meseca ne bo spremem, ker 2 meseca imamo test, mars pa prije za stanovalce, ker imamo stanovalcev. Potem imamo pa zelo enostavno rešitev, ko pravimo na Gornjem trgu, da damo vsem staršem kartico, ki mu omogoča po ure brez plačil vstop vnotri, zjutraj in po ure popolne izhod spet van. Tako da rešitve imamo, ampak enostavno bo treba samo malo na dobre živcev. In takih vrtcev, ki ima še mnogo zlažno ložavljeno štem, Poljanski nasip, vsak jutro v Bosni, vsi 4 žmigovci, Ljubljanci stojo automobili, ki je bolj otroka v vrtec, če ne veste, ker nima kje parkirati. Tako da ta problem ne reši. Gospa Škrinja, izvolite, še vi ste zadnji javni, še kdo, prosim. Ni več, hvala lepa, ste bolj na dušu.
moj predlog te strategiji bi bil, da bi verjetno bolj imeti okol, če ne bo natančno napisana, bolj strukturirana vsaka zgodba ima polovico kaj, drugo polovico pa kako. Predlaga, da sem otok, da napiše bolj definirani cilji, potem pa dejavnosti, s katerimi se bo to možno narediti. Točno kaj in kako. In pa pričakovan rezultat, to je kazalnik, kaj se bo s tem doseglo, kjer se bo natančno merilo. Veselim me pa bo, če bo redarstvo doseglo svoj cilj, varnost v okolju šol, pa ne bolj prometno, ampak tudi drugo varnost, o katerih smo se prej pogovarjali, in ne na koncu tudi, da bodo redarji kdaj pogledali, če bo že nošlo državstvo, pogledali, kaj se dogajalo, koliko tudi spomenikov, oziroma na obopleskanih stavb, ki so bili zdaj jesen pobarvane, na primer Slovenske ceste, pa so že polne grafitov. Ravno tako kulturni spomenik stadion Plečnikov, ki propada tako, pa tudi pa še Bučečkan. Tako da najboljši bo so glavne, ko smo se dali do mreža. Hvala lepa. Zaključujem razpravo. Ugotavljam navzočnost v celotni točki. Glasovanje poteka v predlogu sklepa. Mestni svet mestne občine Ljubljana, sprejemal skupaj strategije v skupu sostenjenega dela mestnega odbora mestne občine Ljubljana, skupaj z vsemi pripombami. Prosim za glas. 33 za, 7 proti, hvala lepa. Prehajamo točko 15, kulturne dogodke, primer predmetnih odlokov po pravički in potrebni dejavnosti. Pravilo ste prijeli, gre za kršitev pristojnega odbora. Prosim, gospod Spodaj, za kratko uvodno obrazložitev. Zdaj, če sami se vidite, vedno je za neko novo slovitev
se boste strinjali, kateri se ne boste, se ne bom strinjali, ampak kar me pa dejansko zabolelo pri tem gradivu, pa mislim, da ne bom pozval na to, da je pri pripravi takšnega gradiva treba ohraniti neko pieteto do umrlih in prostite, jaz stavka, ki se sliši takole, zato so svojci pokopanih z razprosom pepela v prednostnem položaju, zanimalo pa pogreb, nobeni stroški več, zaradi cvetnja in sveč ter skupnih spomenikov pa nastajajo stroški. Jaz mislim, da tak stav, v bistvu tako temo definitivno gradivo mestnega sveta in za intelektualno ravno mestnih svetnikov ne pače. Pa ne si to bolj mislim, ampak mislim, da vsaj, kar se tiče slogovnega, tekstovnega dela predlogov pa je treba nek slog ohraniti. Hvala. Še kdo prosim, ali ne zreplicirali gospodove, sem zelo se v vaše skupinosti, pa sem skoraj prepričan, da bi enako razpravljal, če tega ne bi bilo, pa bi rekel me, kaj pa razlika, zakaj pa ne. Jaz mislim, da brez zamere, kukor je to dejavnost, ki je izjemno občutljiva, mi moramo pa to, kar mi hoče, mesti svetnikov naliti čistega vina. In tu nastaja razlika, gospod Lepičnik dela v teh dejavnosti, nažalost je ta dejavnost podobna kot kakšna druga dejavnost. On se pač mora to obnašati in mora povedati, jaz zdaj se ne bom spuščal v razlago. Ne, dobro na repliku, ja. Povedite se mi, ja, dobro na repliku lahko tako se prema, zvolite. No, ampak sme vsi, da sem se strinjali, da v bistvu celo tudi na drugačen način ta zadeva pove, ne glede na čisto vino ali ne čisto vino, mislim, da tak stavek ne sodi v takšni. To je vaša pravica. Še dobro sem, mi podavljamo zočnost. Rezultat na zočnosti 34. Najprej glasujemo po predlogu sklepa mestni svet, mestno občinu danes sprejelo skupaj odloko spremenjeno, ki je odkrito odloko v okoliški problemi in dejavnosti skupaj s to pripombo. Rezultat glasovanja 30 zaradi je proti. Ker v tem osnutku odloka ni bila razprava, ki bi se nanašala spremenjeno ljudne nove besedila, v skladu s 12 zašljenim poslovnikom, svet je postojen akt v skrajšenem postopku. In ker predlagam, da se dajte glasovanje tudi predlog sklepa, postojemo skupaj odloka spremenjeno in dovolitev odloka po pogrešku podobnem dejavnosti in mesti svet, ki so očeli dan, še na isti se je vedeno zanavo, da bom še dolžen odloga na postoje glasovanje. Ni, kaj spravo,
Glasujem za to, da sklepam mestni svet, mi smo tudi danes sprejeli do sklepa predniki javnih zavodov za knjižnico, potem tudi za zlasti, da je izkušen, da se bo še nakažen. Prosim za vaš glas. 37 za in proti sprejeto. Gremo na 70 točko, predlog sklepa predniki javnega dobra in nekaj čisto čisto številko 2, 2, 8, 9, 12. Da se bo še nastavljeni, se kateri ste prejeli. Prejeli se ključe, da se bomo dobali, prosim, da se bo zaporti. Torej, predmeti postopek in javno dobro je uveden predlog Lari Zlagiča in Lari Saša, oba sta naročili organi v Lari Obet. Prirediti pravno statusa nepremičnine, ki jo imate dejansko posesti, je bilo ustavljeno, da ima nepremičnina specijalno številko 2.8.11, praktično povečne stožice statusa, družbena lastnina v javni rabi, dejansko na Lari predstavlja objekt in večji del funkcionalnega zemljišča. Za območje Tomačevega je to kot spadal silok črnih voditeljev in za ta območje Tomačevega je bila leta 1991 izdelena lokacijska dokumentacija za sanacijo barakarskega naselja s cestnim in komunalnim zemljiščem, za katerega so že izdelani idejni in glavni projekti. Iz navedenega izhaja, da zemljišče parcela številka 2.8.11 v svoji dejanski funkciji gradbena parcela, ki je izgubila svojo dosedanje oziroma nima več funkcije zelene površine, zato je ukinitev smiselna. Sprejemo predlaganega sklepa ostane lastnina mesta občine Ljubljana, s čimer nastanejo pogoji razpolaganja s pravnim premoženjem in bo omogočena ureditev obstoječega stanja v skladu z zemljiškoknjižnim znanjem. Predlagani sklep ne bo imel posledic za proračun MOL, predvidena ureditev stanja se bo izvedla tako, da se bo za zemljišče parcelna številka 2.8.11 v sprejetem načrtu razpolaganja z nepremičnim premoženjem sanira po obdolajna pogodba. Vsi predlagali se prijem predlogu sklepa. Hvala. Super želite. Odbor. Tudi ta sklep dobiram na vseh zdaj zemljišče, ker je v bistvu za dvorišče. Hvala. Sada pa se kar nije na stranu. Nije stranu zaključujem, podavljam na točnost. Rezultatna odločnosti 36, glasujemo sklep v mestni svet, mestna odločnost organa, sprejme predlog sklepa o ponovitvi javnega prava na nepremičninsko cenovno škodo. Da pa ostane na mestu 11, pa se povrči se na mestu. Prosim za glas. 37 za in proti, hvala se te. Prehajamo na osmo točko dnevnega reda, predlog sklepa o ponovitvi javnega prava na nepremičninsko cenovno škodo, ki so navedeni, hvala se te, pa se povrči na stolnici. Vljiva ste prej, ko je se poročil posljeno dozvane, prosim, skoročiti za živote. Torej, postupi prijavne dobro vodeno predlog in žiravice in ljudičana po vlastna ključna naslova proti vstavi 26. Obravnavanja za delo so ti vsloga problema črpa vzpira v zelo domačevo. To je bilo izdelana lokacijska dokumentacija s sanacijo baraka za transilija s cestnim komunalnim mrežjem. Predtem predene lokacijske organizacije in realizacije trajenih stanovanskih objektov in pomožnih objektov z delavnicami in večjimi garažami. Tako je po obstoječem stanju garaža izvidene na spodnji detalji javne poti in dati se nekaj zemljiščina s parcelnimi številkami navedenimi. Vsaka katastrska občina še vedno status javnega dobra, dejansko pa imenovana zemljišča tudi za okrožene gradbene parcele po obstoječim objektom. Zemljišča s sprejemom tega sklepa postane lastnina in s čim nastane oboje razpolaganja. In se bo podabni sklep nekoliko posledic za proračun MOL. Podelitna rešitev je sklep je ukinitev statusa javnega dobra na zemljiščih parcelnih številkah, ki so navedene vsak katastrska občina Stožice, ki bo omogočilo ukinitev zemljiškoknjižnega stanja skladno s stanjem v naravi. Predlagam sprejem tega sklepa. Hvala lepa. Spoštovani. Odbor podpira tudi ta predlog sklepa in to na vseh navedenih zemljiščih. Hvala lepa, gospod Zinkar. Gospa, gospod Zinkar, gospod Zinkar, samo vprašanje vaše vrednosti teh zemljišč. Ta zemljišča so že zasedena z gradnjo in bilo postopku legalizacije. Je zelo preprosto povedano, da vse, kar je mestna občina prodala na področju Rakovja, je še domače, da prodala na isti ceni, to je skupna cena 166 evrov za kvadratni meter. In da so vse te
ta totalna ogroženost, ki je zahtevala dodatne preverke in nekateri niso uspeli v prejšnji, v nekaj državi za mene dogoditi, bi bilo že vse revizirano. Samo tri razlogi niso došli do tega reorganizacije. Kraj je tomačil, kaj je naslednji kraj. In tudi, če rekli, govorimo o tiste plave prispevka, se bo rela tudi tiste pripravi, da izdeli, da pač ni, ker je vse to pravnico in pripravnico za nas samo. Je, to je bilo. Ali še za vse. In upravljamo zločnost, rezultatno zločnosti 36. Presujem podobo sklepa, mesto svet mesto občine Ljubljana sprejme sklepa sklepa o ukinitvi javnega doma za bližnje s pasivnimi številkami, ki so odvodne vrede, vse katastrofe občine Stožnice. Prosim za glas. 38 za, eno proti sprejeto. In gremo na današnjo zadnjo točko, dnevnega reda predloga dnevno sprememba in dopolnitva pravilnika za upravljanje pogoje sredstva za različne prostorne svetnike, pravilo za preverjanje rezultatov poslovnega dogovora, ki se nas podrejajo za uvodno postavitev. Hvala za besedo. Spoštovani vsi navzoči, dve točki gre za spremembo 13. člena pravilnika. To gre za preverjanje ugotovitve svetovalca svetniške službe in samostojnih svetnikov. Vse razložitve so navedene v predlogu akta, da se je nekaj ponavljal povedati tudi pa, da se vse spremljeno sprejeme v zvodni svetniškimi tudi svetniki. Hvala lepa. Prosim, da se podate za sledeče odbora. Odbor za finance podpira predlog in ga predlaga sprejeme. Hvala lepa. Vsak cilj, da ni razprav, prosim. Nije razprave, odtavljamo odročnost. Rezultat podrožnosti. 37. Glasovanje podjetka o predlogu sklepa. Gospodje Kamči, izvolite. Gospod Jakič je opravil, če vas lahko dobim pohvalo, sicer ne vem točno koga, mogoče gospoda Čeline, ki je vodil usklajevanje, no jaz ga pohvalo, ker smo ti kar predložili in na koncu predlog se zgradi. A ni več, tu če ne se. Zasvojamo se dolgo skrepa. Mestni svet nismo organizali. Sprejeni predlog pravilnika o spremenih dopolnitvah pravilnika za upravljanje pogoje sredstev za delo tehničnih služb in svetnikov. Prosim za vaš glas. 33 za, nič proti. Spet smo današnje točke izčrpali, razen ene točke, ki bomo nazvali na naslednji seji. Takrat bo se dobil čistopis statuta, da ne bo zakonih tako, da povedno piše točke. Jaz moram priznati, da je ura po deseti, da sem žalosten, da se vse za te pomoči potekajo. Na počitku so tudi cena demokracije. Je pa želel, da se vsi tako spravite, da vidite tako dobro v dani, ki predlagate, kje bi vzel in kam bi dal. Še malo postovite, da bi res kaj nekršen denar dobil, da ga ne bi treba vračati. Imamo primere, ko nas ministri določi stranke slabi, celo prijavljajo v Evropski komisiji, da bi moral denar, ki smo ga že dobili, vrati. To je pošlo za tehnološki park, 8 milijonov. In upam, da bojo naslednje seje bolj konstruktivne. Vsak od nas pa bo imel svojo razpravo zapisano, vsak od nas bo imel tudi možnost na naslednjih volitvah pokazati, kako je del. Zadnje volitve so dale dosti jasno sliko. In čas se mi zdi, da je tako naprej na to glasovanje, kakšno je pa nekaj, če bo spravljeno. To je to že. Ampak ne vam bo dober tek, lepa noč in pa s tem bolj srečno.